Dobro jutro! Dobro jutro, Ljubljana, Ljubljančanke in Ljubljančani in tudi morda tisti, ki nas gledate odkot drugot. Tako, ja, pozdravljeni praktično vsi, ki se danes ste se priključili v bistvu v našem druženju. Z vami sva danes Jure Rajšp in Maša Tisel. Tako, evo, in mi dva se oglašava vam iz centra Ljubljane, iz studija Figovec, nahajava se pa na ploščadi Ajdovščina. Ja, zraven Figovca, restauracije Figovec, gostilne Figovec, ki pa je zdaj že odprta v teh dneh. Ja, tako ja. Da smo se tudi mi že odpravili na kavo. Včeraj sem celo jedla kosilo. Res? In? Ja, s Tino so jedli kosilo. Ja, odlično je bilo. Je, ne. Ja, to je bilo resečno. Štrukli z učemaževi omaki. Oh. Mislim, kar pocedile so se misline. Ja. Tako da mogoče bolje, da gremo na drugo temo, preden se mi začne to vse kapljati po tablici ali čem drugem. Ja, ni problema, pa da nadaljujeva, ne, nadaljujeva. Ja, danes v bistvu, ne, bomo praznovali en dan, ki se bo sicer zgodil jutri, ampak ker mi jutri nimamo oddaje, ne, bomo danes praznovali dan Ljubljane v resnici. 9. maja, ko je tudi dan zmage, sicer praznuje Ljubljana svoj dan, takrat se podelijo tudi posebna priznanja posebnim nagrajencem. O tem bomo več govorili kasneje. Drugače pa prav današnji dan, ne, 8. maj, je pa svetovni dan oslov. Oslov? Svetovni dan oslov. A, super, no, lepo, da imajo osli vsaj tudi svoj dan, ne? Ja, ne? Ja, zato, ker zdaj to niso te osli, domnevam, ne, tudi te bi lahko bili, ampak ne, načeloma, ja, svetovni dan oslov se mi zdi super, zato, ker konec koncev moramo jih... Moramo, sedega... ja, v bistvu so nam veliko doprinesli, ne? Ja, za veliko so nam doprinesli. Dovolili so za ljudi stvari, pa pomagali pri delu na kmetijah, pa tako da osli, ja. Vse najboljše. Ja, vse najboljše. Je pa tudi svetovni dan brez nogavic. Ja, Jaz imam nogavice. Jaz imam nogavice. Ja, mogoče pa jih kasneje celo dam dol, pa upam, da ne zadušim Jureta. Ali pa kaj? Ali pa kakšnega gosta, ne? Ali pa kakšnega gosta. Ja, danes bomo imeli nekaj gostov, odlične goste. Na to temo, torej Ljubljane, ja. Torej dan Ljubljane. Bomo pa torej se z njimi družili danes, torej tekom dneva in pa tudi na terenu bomo imeli tudi goste. Ja, Tina bo imela kar tri goste. Ja, tri goste. Med njimi tudi doktor Davida Petelina, ki nam pripravlja rubriko na današnji dan. Ja, on nam pripravlja rubriko na današnji dan, pa mogoče pogledamo iz te točke, kaj pa nam je pripravil na današnji dan. Wow, Jure, daj! Tako, torej leta 1938 na današnji dan je v Ljubljani umrl fotograf in prvi slovenski poklicni filmar Avgust Veličan Bešter. Po končani ljubljanski realki je na Dunaju študiral na fotografsko-slikarski šoli, kasneje pa tudi film. Nekaj let je bil v Ljubljani trgovski potnik in fotografski pomočnik, leta 1914 pa je začel samostojno upravljati fotografsko obrt z lastnim ateljejem. Tako, ukvarjal se je s portretno, dokumentarno in deloma arhitekturno fotografijo. Bil je tudi lastnik prve slovenske filmske tovarne, imenovane Slovenija Film. Posedoval pa je tudi dovolilnico za potujoči film. Tako da svoje strokovno znanje je delil pri predmetu fotografije na umetniški šoli Probuda v Ljubljani. Vse skozi je zagovarjal vlogo fotografije kot dejanje umetnosti. Tako da Bešter velja za pionirja slovenskega filma, saj je snemal reportaže, pokrajinsko-propagandne in reklamne filme. Njegov prvi film, Smučarska tekma za prvenstvo Jugoslavije v Planici pri Ratečah 1922, so predvajali v kinu Ideal v Ljubljani in o njem kot o prvem slovenskem filmu poročali v časopisju. Ja, to je, ne, gre za eno... To pa je človek z veliko začetnih. Ja, res je. Tako da hvala tudi seveda dr. David Petelin za te informacije. Za te informacije, ki nam jih vsakodnevno pripravlja. Ja. Se bomo k njim vrnili še kasneje. Jaz pa mogoče čisto eno takšno zanimivost, ki je ni pripravil dr. Petelin. Ampak danes, na današnji dan leta 1963, se je rodila tudi Helena Blagne. Naša diva. Naša diva, največja diva praktično. Ja, tudi. Tako da vse najboljše, Helena. Ja, vse najboljše. Tudi seveda dobra ustvarjavka, ne? Torej pevka. Odlično, in super. Bogat opus in bogata karijera in še kar hara, mislim. Ja, in še, ja, to še, so tako. Celo v mjuziklu je nastopila. Ne? Res? Ja. Ja, tako v menopauza. Menopauza. No,
Glede na to, da je rojena leta 1963, ne, najbrž ve, kako in kaj je z menopauzo. Ja, nič, jaz mislim, da na tej točki je prav, da vprašava, če vedo tudi o tem, kaj naši so voditelji. Dajmo vprašati. Ja, danes se bomo povezali tudi z njimi, bomo pač se povezali in se malce pogovorili tudi o temu, ne, da je jutri dan Ljubljane. Ja. Se mi zdi, da je to pomembno, zato ker moramo vsi se tega dneva zavedati, ker konec koncu smo TV Ljubljana in živimo v Ljubljani. Vsak dan se pogovarjamo o Ljubljani, tako da to je praznik vseh nas in vseh vas, v resnici. Ja, to je praznik vseh nas in točno zato bomo vprašala Mateja v studio. Da samo povem, zakaj 9. maja, ne? To je v bistvu... Takrat Evropa praznuje dan zmage nad nacizmom in fašizmom. Tako. In ta dan je za prestolnico zelo pomemben, saj so ravno na ta dan leta 1945 partizani osvobodili Ljubljano. Mestna občina pa zato na ta praznik podeli najvišje občinska priznanja. Ampak več o tem mislim, da nam bo kasneje povedal tudi Dominik. Ja, res je, pa tudi na terenu se bo pa na terenu bo Tina, tako da, če sta že z nami slučajno, da vidimo, kje sta trenutno. Ja, aha. Dobro jutro. Dobro jutro obema v Figovec. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako? Ja. Odlično, jaz sem že v centru Ljubljane. A si pred mestno hišo kje slučajno, Tina? Ja, mestna hiša je tukaj na moji desni, ampak jaz sem bolj tako usmerila, da bo bolj center viden. Lepo. Kako boš ti praznovala dan Ljubljane jutri? Ali pa celo danes, no? Vsega lahko že danes? Verjetno bom celo danes, no. Glede na to, da sem že v centru, sem malce bolj umireno sprehodila čez center, ker ponavadi se mi mudi in zelo, mislim, premalo časa si vzamem, da opazujem samo lepo. Dobro jutro. Vidiš, ja, tako lepo skrbijo za Ljubljano. Evo, Ljubljane. Ja, lepo skrbijo za to, da imamo čisto. Super. Ja, no, šla bom na en ljubljanski sladoled in se sam usedla na klopco in mal bila na soncu, poleg Ljubljanice in bom uživala, koliko imamo lepo Ljubljano. Res, res smo lahko hvaležni, no, kje živimo. To pa brez dvoma. To pa je res. Podpišem. Ja. Vsekakor podpišem. Jaz sem zaljubljen v Ljubljano, zato ker, ko se usedeš na Petkovško nabrežje in opazuješ to, torej, in Ljubljanico in okolico in si... Lahko samo vesel. Ja, in zdaj Ljubljana končno tudi živi, ima spet ta svoj utrip, ko so se lokali odprli in vse. Ja, tako da jaz se strinjam z našim županom, ki pravi, da je Ljubljana najlepše mesto na svetu. To se strinjam. Stojimo za tem. Strinjam se z vami. Pa čeprav si iz Grosuplja trdiš to. Ja, ampak glej, jaz živim v Ljubljani že nekaj časa, tako da lahko rečem, da to je, glej, žal, tako je, moram reči, da Ljubljana je moj doma. Koliko lepo. Ja. In v bistvu pa ni čudno, da si pristal na Ljubljana TV, ne? Ja, lej. Namenjeno je bilo. Gre eno, gre z drugim. Logično. Kaj pa ti, Dominik? Kaj boš ti počel na dan Ljubljane? Na dan Ljubljane se bom v bistvu najprej pozdravil, ker se moje jutro ni začelo tako dobro, kot vsa ostala do zdaj. Ne. Moram še ugibati, ali gre le za, kako bi rekel, tako lažjo zastrupitev ali pa sem mogoče celo alergičen na laktozo, kdo ve. Včeraj moram priznati, da sem si privoščil sladoled in danes se čutijo posledice. Aj, razdraženo črevo mogoče? Kdo ve? Kdo ve? Ti veš, ampak ja, mogoče ne. Joj, Dominik, to ti pa niti malo ne zavidam in jaz srčno upam, da bo vse v redu. Ja, jaz tudi. Ampak sej, veš, na akademiji smo imeli te vaje držati center, torej potegam skupi in tako da bom potegnil skupi in zdržal te 3 ure z vami. Pa dobro, sej imaš tudi tam blizu svojega studija WC, če bo zelo hudo. No, nič, Dominik. Bova že midva z Juratom zalačevala. Definitivno veliko bliže, kot ga imata vidva. Res je. Ja, lej, potem pa mi bomo zdaj šli v oglase, ti si pa le vzemi čas za te stvari. Že bežim.
Nič, no. Tina, ti pa uživaj v centru, pa se slišimo. Ja, ne? In se tudi gledamo. Ja. Tako je. In se tudi gledamo. Dominik nam je že ušel, ja, vsi smo samo ljudje. Mi bomo pa ušli tudi vsi skupaj v oglase. Se gledamo, pa pojdite na WC, če morate. Zdaj imate čas. Tako je, se gledamo. Se gledamo. Takole, evo, pa smo nazaj in ja. Sicer danes je svetovni dan brez nogavic. Jaz ga obeležujem. In ga Maša obeležuje in zdaj ga bom tudi jaz. To, pridruži naredil. Se. Ampak bom to naredil samo za ta blok, zato ker ne bi želel, da vplivam. Bom najprej samo eno, pa bom videl, kakšen bo, torej tule imam. Evo, trenutno zgleda vse v redu. Zgleda, ni važno, kako zgleda, ampak, ja, kako se vonja. Se ne boš več čutila čez nekaj čas. Bomo prezračili studio, magari. Ja, tako da, torej, mi dva sva poskusila zdaj trenutno, kako je biti, izkoristiti dan brez nogavic. Ja, svoboda je, ne, bolj svoboda. Svoboda pa je. Svoboda ja, včeraj sem videl nekoga na kolesu, brez nogavic, brez čevlja, pa po mojem zna biti to zelo zabavno. Ja. Poznam tudi par ljudi, ki to počnejo. Pa posonoga hoja po naravi je zelo, zelo
terapevtska in zelo dober občutek je. Sploh, če je po lepi travici, če je kako kamenje ali pa koreninice, pa to malo zna boleti. Ampak po travici pa jaz prehajam lepo bosa in je super. Po travici pa po žerjavici pravijo, ne? Po žerjavici še nisem poskusila, ampak mogoče kdaj, ja. Mogoče je pa Dominik, kaj pa če njega vprašava. On ima danes aktualne novice in bo nama tudi povedal kaj o tem, ne? Ja, nama bo, ja. Ja, tako. Dominik, kakšno je stanje tvojih stopal? Stanje mojih stopal od nekdaj so pravili, da imam rahel platfus. Tako da ne vem, kako to vpliva na hojo po žerjavici, ali je mogoče težje zaradi tega ali ne. Kdo ve? Vem pa nekaj aktualnih informacij, če vaju slučajno zanima. No, seveda. Sicer najprej se bomo podali k tistim manj veselim o koronavirusu. Do srede, 6. maja 2020, do 24. ure, je bilo opravljenih 61.346 testiranj, od tega je bilo 1.459 pozitivnih testov. Po epidemioloških podatkih, ki smo jih prejeli do sedaj, gre za 1.449 oseb. Pri nekaterih osebah je bil test opravljen večkrat, 4 osebe pa so testiranje opravile v tujini. Med zdravstvenimi delavci in zdravstvenimi sodelavci je okužba COVID-19 potrjena pri 300 osebah. V domovih starejših občanov je okužba COVID-19 potrjena pri 456 osebah, od tega je 321 oskrbovancev. Tako, toliko o koronavirusu, čisto na kratko. Sedaj pa ja, prejle sta omenila, jutri 9. maja praznuje Ljubljana svoj dan, bi lahko rekli. Zato na ta dan tudi podeljuje določene nagrade. Med njimi sta nagradi za častna meščana. In sicer Ljubljana bo imela od jutri 2 nova častna meščana. Častna meščanka je postala profesorica dr. Gabi Čačinovič-Vogrinčič, zaslužna za veliko dosežkov na področju razvoja izobraževanja za socialno delo in za razvoj konceptov socialnega dela tudi v povezavi z nekaterimi drugimi strokovnimi področji. S pedagoškim in znanstvenim ter strokovnim delovanjem je tlakovala pot preraščanju z prva višje šole za socialne delavce v visoko šolo in nazadnje fakulteto za socialno delo, kjer je bila na položaju dekanje v letih 1987 do leta 1993 in nato ponovno od leta 2011 do 2013. Častni meščan pa je postal akademik, zaslužni profesor dr. Jože Mencinger. Je eden najuglednejših slovenskih ekonomistov in dolgoletni rektor Univerze v Ljubljani. Leta 1964 je diplomiral na Pravni fakulteti v Ljubljani, ob tem je študiral tudi na Ekonomski fakulteti v Ljubljani. Magistriral je iz ekonomske analize na Institutu ekonomskih nauka v Beogradu leta 1966. Doktoriral je iz ekonomije v Združenih državah Amerike na ekonomskem oddelku Univerze Pennsylvania, Philadelphia, pri komisiji pod vodstvom Nobelovca L. R. Kleina. Leta 2013 je postal dopisni član SAZU. V 47 letih učiteljevanja je profesorja Mencingerja poslušalo več kot 10.000 bodočih pravnikov. Profesor dr. Jože Mencinger je bil rektor Univerze v Ljubljani v 2 štiriletnih mandatih in sicer od leta 1997 do leta 2005. V tej funkciji akademik, zaslužni profesor dr. Jože Mencinger, je eden najuglednejših slovenskih ekonomistov in dolgoletni rektor Univerze v Ljubljani. Takole. Odlično, super, Dominik. Ja, čestitke obima častnima meščanoma, se pravi častni meščanki in častnemu meščanu. Ja. Nista pa to edini. Dve nagrade, če imamo čas, bi omenil še nagrade mesta Ljubljana, ki so jih prejeli za leto 2020. Sicer Zavod Župnije Trnovo, Dom Janka Krstnika, Mladinski center Malči Beličeve, Zavod za oskrbo na domu Ljubljana, Center urbane kulture Kino Šiška, Javni zavod Cene Štupar
in Center za izobraževanje odraslih. Plakete mesta Ljubljana pa so za leto 2020 prejeli Dejan Babosek z ekipo filma Preboj, Ljubljanski zdravniški orkester Kamera Medika, Kralji ulice, Društvo za pomoč brezdomcev, Društvo Urbani Čebelar, Pavek Kavec, Fakulteta za varnostne vede Maribor in Društvo Parada ponosa. Vsem dobitnikom nagrad iskreno čestitamo. Super, ja, super, hvala za te informacije. V bistvu nekaj prejemnikov nagrad bomo tudi mi gostili, pa, pa kakšnega bo gostila tudi Tina. Ja, tako ja. Da tako, čestitke še tukaj studija, ne, ja, lahko rečemo. Vsem. Pa na, tako, Dominik, ja, super, no, za te aktualne novice, mogoče pa nam zaupaj še, kaj se dogaja z samim prometom trenutno. Ja, ja, seveda. Seveda se v teh časih tudi nekaj gradi po Ljubljani. Zaradi del bo od petka do nedelje, od 8. do 10. maja 2020, za ves promet zaprta Masarikova cesta na odseku med Resljevo in Metelkovo ulico. Obvoz bo potekal po Vilharjevi cesti. Vse udeležence v prometu prosimo za razumevanje in seveda upoštevanje prometne signalizacije. Celotne informacije o mobilnosti in zaporah cest v Ljubljani lahko spremljate na našem portalu aktualnih prometnih informacij Prom.info. Drugače pa na splošno promet poteka tekoče, hitro in brez zastojev, kar je tudi pričakovati. Odlično! Drži, to je ja, odlična je, novica je, za vse, ki se podajo na cesto. Ja, ja, točno tako. Ja, super, tako, torej promet sva rekla, ja. Da je tekoč. Ja, kaj pa vreme za tiste, ki bodo šli peš ali s kolesom, ne? Ja. Ja, ja, kolesarjev bo menda danes kar nekaj. Uh-huh. In sicer danes bo drugače pretežno jasno. Občasno bo na nebu nekaj koprenaste oblačnosti od sredine dneva do večera, pa bo pihal jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 22 do 27 stopinj, v Ljubljani 25 stopinj s koprenasto oblačnostjo. Jutri bo po večini sončno, z občasno povečano precej gosto koprenasto oblačnostjo, pihal bo jugozahodni veter, najnižje jutranje temperature pa bodo od 6 do 11, najvišje dnevne pa od 22 do 26 stopinj. Tako da se počasi res že selimo v poletje. Ja, drži, res je. Hot in the city, hot in the city tonight. Oh, se malo kar tlemo. Zahripala. Ja, hot in the city, ko smo že pri tem, ne, dan brez nogavic. Jaz sem si dal že nazaj nogavico, ker me zebe, nekako pa. Čudežno v nogo zebe. Ja, zdaj še ni ravno primernih temperatur za takšne dogodivščine, ampak mogoče v drugi polovici dneva pa le. Ja, Maša pa zna očitno tako robinzonsko. Dignila sem jih na višino, kjer je topleje. Kjer je topleje, ja. Pa moja prisotnost te gre, se ve. Ja, seveda, tako mi je. Se razumem, se nač hudi. Mogoče jih moraš bolj nastaviti reflektorjem. Ja, tako mogoče, ali pa si jih dam za uho, veš, recimo, ko je. A znaš? Ne. O, škoda. Žal ne. Drugače bi rekla, dej. Imamo dele telesa, kjer je bolj tako. To bi bil highlight. Ja, super, Dominik, nič, imej se lepo, pa srečno, pa se še vidimo, ne, oziroma se gledamo. Enako, ja, lepo zdrav v studio Figovec. Enako. Ja, enako. Mislim, v studio Ljubljana. Tako, nič, mi pa seveda nadaljujemo naprej, torej zdaj v aktualnih novicah smo slišali tudi nekaj o seveda koronavirusu in ne moremo reči, da se ne zavedamo tega, da v teh časih pride tudi do stisk in pa seveda samih težav, tako da bomo vam zdaj nekako sugerirali oziroma povedali, katere številke obstajajo v primeru, da se znajdete v stiski. Tako. Tako. Tudi na zaslonu se bodo seveda izpisovale, tako da si lahko pribeležite. Torej imamo zaupna telefona Samarijan in Sopotnik 166 123. Klic je brezplačen, lahko pa pokličete na to številko vsak dan, 24 ur na dan, tako da ves čas so na voljo. Tako. Potem imamo Tom telefon za otroke 166 111. Klic je prav tako brezplačen, lahko pokličete vsak dan med 12. in 20. uro.
Tako. Potem pa imamo še društvo SOS, ki ima dve številki. Prva številka je 031 699 333. Na to lahko pokličete vsak delavnik od 9. do 15. ure. Tako. Druga številka, torej društva SOS, pa je 080-1155. Na to pa lahko pokličete vsak dan od 12. do 18. ure. Tako. Tako, to je bilo nekaj številk. Več se jih seveda lahko ogledate v glasilu Ljubljana iz meseca aprila. Ali pa seveda na www.ljubljana.si, tako da, če potrebujete pomoč, poiščite primerno številko, pokličite, tudi nekaj smo jih mi pripravili in si jih lahko izpišete. Tako. Torej, ko dobite recimo možnost klica, vam da občutek, da niste sami. Tako da zdaj boste imeli čas, zdaj gremo v oglase, a ne, in si lahko kakšno stvar pribeležite in razmislite, ali potrebujete torej kakšen klic na to številko. Tako, srečno in pa se gledamo v... Se gledamo kasneje. Tako. Takole pa smo nazaj po kratkem oddihu. Zdaj v studiu Figovec, ampak ne bomo dolgo tu, ne? Ne bomo dolgo tu,
ker bomo kmalu tudi druge in sicer na terenu. Na terenu, ja. Ja. Ampak po Ljubljani, ker je danes dan Ljubljane, ne? Tako kot ko smo rekli, da, oziroma ne, danes jutri se praznuje, ampak danes ga bomo obeleževali tudi pri nas. Ne? Torej tako, na ker jutri pač ne moremo, ker tako. Imamo prost dan. Ja, tako. In zdaj nekako je tako, da torej bomo preverili... Tina na terenu se pogovarjala z zelo zanimivim gostom in to pred mestno hišo, kjer je bila že prej. Tako in naš gost torej, je seveda gospod David Petelin, zgodovinar, ki je specializiran za zgodovino Ljubljane in je tudi sodelovec Ljubljana TV, saj nam vsak dan pripravlja rubriko Na današnji dan v Ljubljani. Ja, ja, hvala, doktor Petelinu, za to. Ja, res je, res je. Tako da bomo se zdaj povezali s Tino, ne? Da vidimo, kaj imate za povedati. Ja, res je. Tina, lep pozdrav. Ja. O, dobro jutro. Dobro jutro. Ko ste že povedala, res je, sem z doktorjem Davidom Petelinom in danes bova malce govorila, kaj se dogaja z Ljubljano, odkje to vse, ne? Ker je dan Ljubljane jutri. Tako, o Ljubljani, pa, o zgodovini Ljubljane. Tako je. In glede na to, da ga ne moramo praznovati jutri mi skupaj, smo se vseeno odločili, da bomo vsaj malce poklepetali v tem. In mogoče bi kar začela s prvim vprašanjem, zakaj praznujemo 9. maja v Ljubljani in zakaj? Ja, 9. maj je trenutno mestni praznik mestne občine Ljubljane. Po statutu je to dan svobode in miru. Ljubljana je sicer imela pred leti tudi drugi praznik, to je bil dan prve membe v zgodovinskih listinah, no kasneje so to pač na podlagi nekih novih zgodovinskih raziskav to opustili. Praznujemo pa 9. dan oziroma 9. maj kot spomin na osvoboditev Ljubljane leta 45, takrat so partizanske divizije osvobodile mesto po 4 letih italijanske in nemške okupacije. Tisti dan se je prvič oglasilo Radio Svobodna Ljubljana. V ta spomin so potem tudi po trasi nekdanje žice, ob kateri je bila Ljubljana zaprta, so potekale športno-rekreativne dogodki, ki ga danes poznamo pod imenom po poti spomina Obžici. Ja, ja. 9. maj je praznični dan, ker se tega dneva spominjamo konca druge svetovne vojne na evropskih tleh. Je pa tudi od leta 2004, ko se Slovenija pridružila Evropski uniji, tudi dan, ko praznujemo dan združevanja Evropa, saj je leta 1950 takratni francoski zunanji minister Robert Schuman dal deklaracijo o nekem nadnacionalnem povezovanju evropskih držav, ki temelji na miru, torej povezovanju konec vojne. Torej zelo smiselno, odkje je ta datum in zakaj točno ta datum. Ja, ste slišala, Jure in Maša? Zato praznujemo 9. maj, ne? In mogoče, kako bi na kratko povzeli zgodovino nastanka slovenske prestolnice? Ja, Ljubljana ima zelo fascinantno, zelo dolgo zgodovino. V bistvu lahko vlečemo zgodovino zadnjih nekaj 4-5 tisoč let. Od koliščarjev, rimske emone, srednjeveškega mesta, baročnega mesta in pa potem današnjega mesta, modernega mesta, kakor ga poznamo. Ljubljana se tudi začne z neko legendo, ki naj bi jo ustanovil Jazan z Argonauti, ko je bežal preko Črnega morja in se tukaj ustavil in na področju Ljubljane takrat premagal zmaja, ne, ki je danes tudi simbol Ljubljane. Ne. Tako je. Ja, zanimivo. Se mene že od nekdaj zgodovina zanimiva, sploh od samega začetka, kako je vse rastal in to. Zanimiv. Kateri so bili pa tisti ključni dejavniki oziroma mejniki, da je Ljubljana danes glavno mesto Slovenije? Ja, da je Ljubljana glavno mesto, je v bistvu potrebovala kar nekaj stoletij. Začetek lahko jemljamo, da je Ljubljana sploh mesto, ko je dobila leta 1220 mestne pravice. Torej, to je pomenilo, da je mesto, torej mestni trg, lahko takrat zgradilo obzidje. To je nekak neka tista prva točka, ne, da lahko govorimo o mestu.
da je pa postala prestolnica, je pa potem še stoletje preteklo do tega, da lahko govorimo o Ljubljani kot slovenski prestolnici. Zagotovo, če pogledamo sam nastanek prestolnic, ki so bile v srednjem veku vezane prvotno na dvor kralja, vladarja, deželnega kneza. No, Ljubljana je postala kot glavno mesto sprva dežele Kranjske v 13. stoletju, torej, ko je postal Ljubljanski grad sedež dežele Kranjske, kasneje pa tudi samo mesto Ljubljana, tam okoli 1269, ko je v bistvu dobilo primat, od, ki ga je prevzelo od Kamnik oziroma Kranja. Ne? Ja, ja, ja. In od takrat naprej, tam do leta 1500, v bistvu se pač razvijajo v Ljubljani vse te institucije, tako deželne, mestne, ne? Ki potem segajo naprej 20. stoletja. Tisti ključni meniki, ki so pa bili. Pomembni, ja. Bili za nastanek prestolnice, torej Slovenije, Slovencev, je pa več teh zgodovinskih podatkov. Ne? Zagotovo je ta, da je v Ljubljani od 15. stoletja sedež škofije, da je bila Ljubljana center protestantizma, da je v bistvu jezik Ljubljančanov postal tudi nek vzor protestantov. Takrat so naredili tiskarna, takrat je bila prva gimnazija v Ljubljani. Kasneje po zmagi proti reformacije, torej katolicizma, Ljubljana dobi tudi jezuitski kolegi, ki je pomemben predvsem zato, ker smatramo predavanja, ki so bila v jezuitskem kolegiju začetek Ljubljanske univerze. Potem imamo kratek čas francoske okupacije ilirskih provinc, takrat Ljubljana postane tudi prestolnica ilirskih provinc, 4 leta dobi slovenščina, dobi tudi nek uraden značaj, ne samo jezik navadnega pač pogovora, ampak tudi jezik uradov. V Ljubljani je potekal tako imenovani Zoisov krožek, torej krožek razsvetljencev, kjer so prvič ugotavljali oziroma sprejeli ta program slovenskega narodnega vzbujanja. V bistvu šlo je sprva za kulturni program, ne, ki je potekal v bistvu pač sprva na prepoznavanju slovenščine kot jezika. Ne. No, v sredi 19. stoletja z rojstvom narodov v takratni srednji Evropi. V bistvu se res že zelo zgodi vse začeli. Ja, že zelo zgodi. Ne. Prej ste rekli 1220. 1220 je dobila Ljubljana mestne pravice, ampak v bistvu ampak, kar že ena obletnica zdaj, zelo dolga. Recimo, ne, recimo ja, naše leto, ja, ne? 800 leta, ne, in Ljubljana že ja. Mesto, čeprav so sami začetki srednješkega mesta, jih lahko že iščemo že v 10. stoletju, ne. Prav v bližini tega področja, kjer se zdaj nahajava, ne. So bili že v okolici cerkve svetega Nikolaja, v Ljubljanci, prvi ribiči, na drugi strani Ljubljanci, kjer je danes Novi trg. Ja. Je bilo pridvorno posestvo Španhajmov, no Španhajmi, ta velja pomembna rodbina iz Koroške, ne, je v bistvu pač tudi zelo pomembna, da je Ljubljana sploh postala ne samo neko trgovsko obrtno središče, ampak nek center Kranjske, nek kot mesto med vzhodom in zahodom, med Benetkami, Ogorsko, med Dunajem. Ja, ja, ja. V bistvu kar veliko zgodovine, klele, ja. Mislim, že veliko zgodovine ima Ljubljana. In še premalo se zvedamo, v bistvu, koliko dejansko zgodovine je ja, točno po mestnih tako. Ulicah. Ja. In zato tudi imamo rubriko na današnji dan, kjer lahko vsaj malo obudimo
te neke večje dogodke oziroma ljudi, ki so vplivali na ali Ljubljano oziroma celotno Slovenijo, ne, in so zgodovino. In če bi imela še čas, bi še govorili o tem, ampak žal nam je zmanjkalo časa, ampak mislim, da bo še priložnost, ker je zgodovina same Slovenije in Ljubljane res zanimiva in bi lahko večkrat še govorili o tem. Tako, hvala lepa. Ja, ja, in hvala za rubrike na današnji dan, ki jih mi zelo veselo radi zjutraj povemo. In tako, ko ste slišali gledalci in gledalke, zgodovina Ljubljane je res, res mogočna in zdaj le imate čas, da malo razmislite o tem, kaj ste slišali, ker gremo v oglase, po oglasih pa nadaljujeta Jure in Maša. Se gledamo! Pa smo nazaj
Ja, jaz sem se malo presedla, zato da lahko tudi vi vzadaj vidite te čudovite razglednice Ljubljane, ki jih imamo na monitorjih in tudi zato, ker je z Juretom že prav poseben gost, ki pa, o katerem pa bo več povedal potem Jure. Jaz pa bom šla do Dominika, ker ima spet pripravljene neke aktualne novice in me prav zanima, katere novice so to. Dominik, lep pozdrav še enkrat. Kaj pa so to, čebelice? Ja, čebelice. Nekaj aktualnih informacij imam o čebelah. Pa da te tako le malo vprašam, kako si ti s čebelami? Jaz jih imam zdaj zelo rada. Včasih sem se jih zelo bala, moram reči, da vsakeč, ko je prišla čebela, je bilo... Zdaj pa se navdušujem nad njimi in nad tem, kako so pridne in kako nam dajo tudi zelo sladek med in kako pomembne so kot opraševalke za naravo in za ekosistem. Res je, res je. Mesec maj je posvečen čebelam. Saj 20. maja obeležujemo svetovni dan čebel. V Ljubljani si že nekaj let intenzivno prizadevamo ustvariti ugodne razmere za čebele in druge opraševalce, saj s tem dodatno prispevamo k ohranjanju biotske raznovrstnosti v mestu in tudi tako skrbimo za naše okolje. Čebele so zares naše nepogrešljive sopotnice. Z opraševanjem skrbijo za našo hrano, z medom in drugimi pridelki pa krepijo naše zdravje. Na območju Ljubljane deluje kar 350 čebelarjev, ki gospodarijo z več kot 4500 čebeljimi družinami. Večina čebelari na podeželju, ki predstavlja kar 2/3 vsega območja mestne občine Ljubljana. Vedno več je tistih, ki se odločajo za čebelarjenje znotraj avtocestnega obroča. Tu tako v zadnjem času sledimo razvoju tako imenovanega urbanega čebelarjenja. Ta temelji na gibanju za ozelenitev mestnih naselij, trendu zdravega načina življenja, želji po samopreskrbi in celostnem stiku z okoljem ter dvigu družbene ozaveščenosti o pomembnosti čebel za ohranjanje ekosistema in naše preživetje. Drugače pa smo leta 2015 v Ljubljani zasnovali tudi Čebeljo pot, ki danes združuje že 35 partnerjev, se upravičujem, od izobraževalnih in kulturnih institucij, institucij povezanih z zdravjem, do gospodarskih institucij ter čebelarjev in čebelarskih društev. Ne govorimo le o poti, temveč o gibanju podobno mislečih, ki z najrazličnejšimi aktivnostmi skrbijo za dobrobit čebel v mestu. Bzbz. Več o tem pa si lahko naše gledalke in gledalci seveda preberejo na spletni strani mestne občine Ljubljana, ljubljana.si. Ja, super, Dominik. Ja, kako že pojejo? Čebelice, čebelice, vi naše ste prijateljice. Res so naše prijateljice, ja. Brez njih pravijo, da človeštvo izumre. Tako. Tako da poskrbimo za čebele in hvala tudi tebi, Dominik, ker poskrbiš za aktualne novice. Bez, bez. Bez, bez. Čau, čau. In se gledamo kasneje. Ja, takole od pridnih marljivih čebelic pa do mestne občine Ljubljana, ki ima zaposlenih tudi veliko pridnih marljivih in ljudi, ki skrbijo za to, da v mestni občini poteka vse tako kot mora. In eden izmed teh ljudi je tudi danes v studiju. Pogovarjal se bo z njim Jure, gre za podžupana mestne občine Ljubljana, več bo pa povedal, pardon, jaz sem čisto znemirjena, da imamo takšnega gosta, bo pa povedal naš Jure, zato mu kar prelagam in predajam besedo. Takole, hvala Maša za besedo. Ja, res je torej danes, dan pred praznikom Ljubljane, je z nami gospod podžupan mestne občine Ljubljana, gospod Aleš Čerin. A ne? Predno se pa torej nekako uspustimo v sam zanimiv pogovor z gospodom, pa naj povem še nekaj malega seveda o dnevu Ljubljane. 9. maja 1945 je bila v Ljubljani s sirenami z gradu oznanjena težko pričakovana in odločno izbojevana svoboda. Mesto heroj je s partizansko vojsko pregnalo okupatorja in premagalo žico, ki je grozeče obdajalo Ljubljano in omejevala življenje Ljubljančank ter Ljubljančanov. Na praznik Ljubljane 9. maja običajno poteka slavnostna seja mestnega sveta mestne občine Ljubljana, na kateri se podelijo najvišja priznanja mesta Ljubljana.
letos pa je seveda po dolgih letih drugače. Za začetek pa si morda poglejmo, kaj nam sporoča v teh dneh župan Ljubljane, gospod Zoran Janković. Dobar dan, drage spoštovane Ljubljančake, Ljubljančani, spoštovane gospe in gospode, spoštovane tovaršice in tovariši. Jutri Ljubljana slavi svoj največji praznik. Praznik zmage, ki ga slavi Ljubljana kot mesto heroj. Običajno smo na ta dan bili na poti spomine tovarištva, kjer smo slavili našo žico. Ker je pot odpovedana zaradi koronavirusa, pa sem kljub temu prepričan, da nas bo veliko na tej poti, ki bomo prišli tam zaradi svojega zdravja in predvsem zaradi spomina na najbolj svetle trenutke našega mesta. Ko že bomo na poti, hodimo tako, kot vlada predpisuje. Hodimo v razdalji, hodimo v družinskih krogih. In predvsem, da bo to vse še bolje, hodimo v smeri urnega kazalca. Naj jutri na poti spomine tovarištva zadoni pesem o svobodi. Srečno, draga Ljubljana. Takole, super. Najlepša hvala za te besede, gospod župan. Mislim, da gledalke, gledalci nam vedno seveda želi gospod župan najboljše. Nam pa zagotovo tudi najboljše želi tudi gospod podžupan, torej Aleš Čerin. Spoštovani gospod, pozdravljeni. Kako bo Ljubljana praznovala torej svoj praznik, ki smo ga prej torej omenili tudi? No, prvič po 75 letih je žal praznovanje našega dneva Ljubljane, ki se upada z dnevom Evrope, čisto drugačno. Osrednji dogodek praznovanja je svečana seja mestnega sveta na Ljubljanskem gradu, ki se je tradicionalno prijela, nabita, polna je z domoljubnimi čustvi, strašno lepo organizirana in osnovni namen je, da s to proslavo se posvetimo Ljubljani in pa tistim, ki so v tem letu najbolj zaslužili. Podelimo namreč nagrade, 5 nagrad, 7 plaket mesta Ljubljane in razglasimo častno meščanko in častnega meščana. Tokrat zaradi znanih omejitev tega ni, razmišljamo, ali bomo te podelitve opravili v kakšni drugi priliki letos. Še bolj, saj po mojem mišljenju pa bi bilo, da to pač podelimo vse te nagrade, ki so bile na mestnem svetu v ponedeljek 4. maja izglasovane, da podelimo naslednje leto. Prav tako ni proslave, bodi si na Kongresnem trgu, bodi si na Trgu Republike, ni uradne prireditve žica, v kateri je prej gospod župan govoril in vabil udeležence. To je tudi tradicionalna prireditev, kjer se vsako leto udeleži več kot 30 tisoč udeležencev. Začela bi se včeraj, vsak let je tako, v četrtek se začne za mladež iz vrtcev. Danes v petek je za srednje šolce, v soboto je pa pohod okrog žice. Verjetno se bo vseeno marsikdo podal, ne? Kljub temu potem, torej po tej poti, najbrž glede na to, da je že toliko let, pa jo vsi poznajo, pa so že nekako navajeni. Tako je, tisti, ki so zvesti te tradicije, bo sigurno šli. Mi pričakujemo gotovo predvsem manj udeležencev kot prejšnja leta, ko je bilo to organizirano, vabilo se je na to. In to poleg tega je, kakor sam opažam, v Ljubljani, tudi v centru, je še neka zadržanost prisotna Ljubljančanov in Ljubljančank. Ja, drži, imate prav, jaz tudi se mi zdi, da opažam to. Trenutno je še situacija malo hektična, se sproščajo sicer ukrepi, kar je super, ampak mogoče, če nam zaupate, kako boste pa vi praznovali dan Ljubljane? Žal pogrešam današnjo svečano sejo, o kateri sem govoril. Prav danes bi mogla biti in ni. Jaz sem se vedno dosti ukvarjal s športom. To se seveda vidi. Ja, seveda. Poleg tega živim dosti blizu omenjenega Pstva.
Tako da, če ne grem na kolo, je pest moja glavna rekreacijska točka. Super, evo, odlično. Ja, zdaj, mogoče predno gremo na oglase, ne, se bomo potem tudi vrnili k temu pogovoru, pa me zanima, recimo, Ljubljana je zavezana svobodi in solidarnosti. Ne, to je tudi v času, seveda, koronavirusa dokazala. Kaj pa je na vas naredilo največji vtis? Največji vtis je, so za me naredile Ljubljančanke in Ljubljančani. S tem iz dveh razlogov. Prvo, ker se disciplinirajo, držijo vseh navodil, ki jih je sprejela država, vlada, nacionalni inštitut. In pa velika mera solidarnosti. Tam, ko smo karkoli, tudi če mi nismo rabili, se vrsta meščank in meščanov ponujajo, da bi storili to in ono. Ravno praktično prvi in drug teden začetka teh ukrepov so bili najbolj težavno, ker bi treba spostaviti te zadeve, ki zdaj tečejo po avtomatizmu, se pravi varstvo tistih otrok, ki nimajo te možnost, zlasti pa dostavo hrane na dom tisti, ki se ne morajo privošiti ali pa ne morajo zagotoviti. Tako da to strašno lepo teče in teh prostovoljcev, ki se nudijo, je mnogo več, kot jih potrebujemo. Tako da ta solidarnost med Ljubljančankami in Ljubljančani je vzgledna. Vzgledna. Super. Hvala vam za te besede. Zdaj torej gledalke, gledalci, torej meščani, meščanke, ne? Torej, slišali ste, super, da ste torej, pohvalno, da ste se tako dobro držali ukrepov, da je solidarnost se izkazala in konec koncev tudi mestna občina Ljubljana je ogromno naredila na tem področju. Mi gremo zdaj v oglase, kasneje pa se vrnemo seveda k našemu zanimivemu gostu, ki nam bo še kaj povedal seveda o Ljubljani in pa tudi o samem prazniku. Tako, mi gremo na oglase in se gledamo.
takole lepo pozdravljeni nazaj, torej kratek vdih smo imeli. Seveda sem poklepetal tudi z našim gostom, torej z nami je še vedno podžupan mestne občine Ljubljana, gospod Aleš Čerin, s katerim se pa pogovarjamo o prazniku Ljubljane. Pa mogoče lahko rečeva, ne, seveda Ljubljana je zelo bogato kulturno mesto, imamo veliko spomenikov, tudi zgodovino, na zgodovino smo lahko zelo ponosni. Pomemben del ohranjanja tega, pa kot sem omenil, je seveda razno razno obeleževanje oziroma spomeniki. Katere nove spomenike recimo bo Ljubljana dobila v teh časih? V našem mandatu smo kar pridni in aktivni pri postavitvi spomenikov. Tako da zdaj le žal je bilo tudi predvideno, da postavimo konc maja enega in sicer to naj bi bilo v Severnem parku. In sicer darilo Republike Hrvaške, ki zdaj predseduje, in sicer kip Ludovita Gaja, ki so ga oni tudi naročali, izdelali. Tako da to bomo naredili v eni drugi priliki. Skratka, ta severni park je namenjen tudi temu, da tam, ko nam posamezne države ali pa organizacije podarijo kipe, da jih tam postavimo in ta bi mogel biti tam. Potem naslednja zelo zanimiva zadeva, ki nas čaka na jesen, je pa darilo Kitajske, Ljudske republike Kitajske in sicer posebej izdelek znanega Hellersteina, to je Slovenc, ki je bil jezuit na Kitajskem in znanstvenik in je marsikaj odkril glede astronomije, glede zvezdoslovja in ravno to, to je sicer bolj inštalacija kot spomenik. Je darilo Kitajske in ga bomo postavili tam v bližini Šuštarskega mostu. Morda ste menil oziroma namigoval vaše vprašanje na naš praznik, Ja, mogoče tudi, ja. Na jutrišnji maj. Mislili smo tudi prav na jutrišnji dan postal spomenik častnemu meščanu in žal v začetku leta umrlemu v 98. letu častnemu predsedniku Zveze združenih borcev za vrednote narodne svobode tovarišu Janezu Stanovniku. Ta kip je izdelal Metod Frlic, odličen slovenski kipar, ki je izdelal tudi kip Staneta Kavčiča in dr. Franceta Bučera, ki stojita v parku za parlamentom. In tam bo tudi ta Janeza Stanovnika, ampak bomo počakali na kakšno primerno priliko, ker dogodek o tako znamenitem in zaslužen človeku za Slovenijo in Ljubljano, kot je ta, zasluži vso našo pozornost. Se strinjam, ja. Ja, se strinjam, da se v bistvu te stvari umirijo, pa da seveda lahko potem se to obeleži, tako kot se zagre v prisotnosti ljudi seveda tudi. Ja, ne? No, še eno zanimivost in sicer v lanskem letu smo povezano tudi z dnevom Ljubljane, sicer kot darilo BTC-ja, postavili ob Ljubljanice, ob breg Ljubljanice kip Frančiška Smerduja, lepotica. Frančiček Smerdu je to izdelal leta 1953. V pionirskem domu na tistem stopnišču je ena od teh originalov. Mi smo dali s seveda avtorskimi pravicami vse te odlit in smo jo postavili čisto ob desni breg Ljubljanice nad Galusovom nabrežju in smo jo imenovali Ekurna. Namreč nekateri so predlagali že pred leti, da postavimo neko spominsko obeležje Ekurni, to je boginja voda in Ljubljanskega barja, ki pa nikoli ni bila narisana.
ali kipanje. Tako da nihče ni vedel, kako izgleda. Mit, zelo star mit o tej Ekurni je krožil. Te, ki so predlagali, so nam to elaborirali. Ne? Uh-huh. No in smo razmišljali, kako jo podobati. No? In je ta lepotica, Frančiška Smrduja, prišla prav kot nalašč in tam nasproti spomenika Ivana Hribarja, uh-huh. zavrnitega ljubljanskega župana, je zdaj počiva tako lepo, ko bila na plaži naša Ekurna. Ekurna, super, evo, tako, ne, se vse lepo postavilo na svoje mesto, ne, v bistvu našlo svoje mesto, bi tako v bistvu lahko rekli, ne. Lepo je. Ja, super. Ja, zdaj, veste, kaj me zanima, zdaj, recimo, ravno, ko govorite toliko veliko stvari, ne, tudi v Ljubljani, v zadnjem letu je doživela en tak velik razvoj, lahko rečem, tak silovit. Nekako ekipa tudi, seveda, župana gospoda Jankoviča, ne, in pa podžupanov, vedno delujete v tej smeri, v bistvu, da se razvoj samega mesta dogaja. Pa me mogoče zanima, na kaj ste pa najbolj ponosni v sklopu celega mesta? Več stvari je, vsak od nas bi svoje naštel, recimo župan Zoran bi naštel ene zadeve, profesor Kožer svoje, uh-huh. jaz recimo svoje. Sam sem recimo najbolj ponosen na naslednje zadeve. Leta 10 je bila Ljubljana svetovna predstavnica knjige. Uh-huh. Vpisana je svetovni imenik UNESCO-ve dediščine. Leta 16, to je pa najvišje priznanje, ki ga lahko katerokoli mesto v Evropi dobi, to pa zelena predstavnica Evrope, ki ga Ljubljana s ponosom nosi od takrat. Zdaj, mi kandidiramo tudi za Evropsko prestolnico kulture leta 2025, takrat bo eno mesto v Nemčiji in eno v Sloveniji, v Ožji zbor smo prišli 4 mesta. Nekaj zvezi za epidemijo sem hotel reči. Življenje se na nizkih gradnjah in visokih gradnjah praktično ni ustavilo. Ja. Vse se dela naprej, v bistvu so še boljši pogoji, ker ni prometa, ni gneče in tako in vse to teče in župan to seveda pridno nadziruje vsak dan in tudi čez vikend. Uh-huh, to pa vidim, največji udarec zame, največji udarec je Ljubljana doživela tam, kjer je najbogatejša in sicer na področju kulture. Ne toliko, da se mi lahko pohvalimo, da imamo več kot 10% mestnega proračuna namenjena za kulturo, to da vsi centralni dogodki, ki se bi mogli že začeti, edino bobre smo še speljali v februarju mesecu, vse naslednje kot naslednja junij v Ljubljani, ki je 14 dni vrsto brezplačnih dogodkov za mlade, stare in tako, tega ni in čakamo in gledamo, kaj bo, če bomo lahko vsaj del festivala, 68. festivala izvedli. Ja, ja. Tako da, to je največja katastrofa zame z ovoga vidika prav na kulturnem področju. Edino zadoščenje nam ali pa je, da pa definitivno da streha v Križnikah, ki se bo zdaj začela, da za naslednjo leto pa sigurno bo. A, super, evo, odlično, tako, evo, gledalce ste slišali, torej tudi nad Križankami bomo imeli streho. Jaz bi mogoče na tej točki, tudi ko smo se pogovarjali z našim gostom, počasi se vam zahvalil, no, za vaš čas, za vse stvari, ki ste jih delili z nami. Jaz mislim, da se na Ljubljani dela ogromno, zelo veliko, in da vam smo vsi hvaležni za vaše delo in pa seveda delo celotne ekipe Mestne občine Ljubljana. Tako da hvala lepa še enkrat za vaš čas. Meščanke, meščani, gledalke, gledalci pa... Hvala za povabilo. Ob ja. Te priliki me dovolite. Seveda. Zdaj, prve zaželim veliko uspeha TV Ljubljana in posebej pozdravljam vse ljubljančanke in ljubljančne, ki naju gledajo in dovolite, da vam čestitam za jutrišnji praznik Dan Ljubljane.
super, velja. Evo, hvala lepa. Tako gledalke, gledalci, s temi lepimi mislimi pa bi se mi seveda podali v oglase in z nami je bil seveda podžupan Ljubljane gospod Aleš Čerin. In smo nazaj. Jaz sem zamenjala svoje mesto z Juretom, kajti z mano je že en zelo zanimiv gost, ampak k njemu se bomo vrnili malce kasneje. Najprej bomo preverili, kakšno je stanje na cestah trenutno in kdo bi o tem vedel več povedati kot Dominik Pravnihče, zato bom šla do njega.
Dominik, lepo pozdravljen ponovno. Lepo pozdravljena, Maša, v studiu Figovec. Ja, včeraj me sicer ni bilo, ampak sem vseeno popoldan spremljal ponovitev od naše oddaje in opazil, da je Monika govorila o Luni. Izgleda, da Luna še kako danes vpliva na promet in celotno situacijo. Ker smo v zadnjih nekaj minutah oziroma v zadnje pol ure dobili kar nekaj novih obvestil. In sicer ja, na avtocesti A2 med Ljubljana Obrežje pred mejnim prehodom Obrežje v smeri Obrežja trenutno poteka zastoj tovornih vozil na odstavnem pasu. Dolžina je pa kar 2 km. Na avtocesti A1 Ljubljana vzhodna obvoznica med razcepom Zadobrova iz smeri Zaloške proti Sneberjam je pa okvara tovornega vozila, promet je zaradi tega oviran. Enako na avtocesti A1 Ljubljana-Maribor, priključek Slovenska Bistrica, severna stran na počivališču Polskava v smeri Maribora je enako okvara vozila, zaprt je počasni pas. Je pa tudi na ponovno avtocesti A2 Ljubljana-Karavanke, predor Karavanke, med predorom Karavanke in priključkom Jesenice zahod v smeri Ljubljane. Promet je nadziran, zaprt pa je prehitevalni pas, poteka pa tudi kontrola dokumentov potnikov, ki prihajajo iz Avstrije v Slovenijo. Takole, za enkrat je tole vse, vsem na cestah pa varno vožnjo in srečno. Ja, hvala za tele informacije, Dominik, srečno tudi tebi in se gledamo še malce kasneje. Ne? Brum, brum. Brum, brum, odpeli se v nov blok. Tako, mi pa smo nazaj v studiu Figovec, kjer nisem sama. Z mano je gost iz Kino Šiške, ki je tudi letošnji nagrajenec mesta Ljubljana. Javni zavod Center urbane kulture Kino Šiška je bil ustanovljen leta 2008. Redni program Kina Šiška je leta 2009 odprl koncert skupine Laibach in Juno Reactor. V zadnjih letih, 10 letih, je Kino Šiška postal osrednjeslovenska institucija na področju sodobne koncertne ponudbe, ki jo dopolnjujeta programa vizualne in uprizoritvene kulture. Jaz imam tukaj čas, da lahko z nami danes pozdravim Roka Avbarja iz Kina Šiška. Preden pa midva začneva z tem zanimivim pogovorom, pa si morda vsi skupaj poglejmo en prav zanimiv video. Namreč v Kino Šiška je imela koncert skupina Meter in sicer preko Zooma, so to predvajali, pa si poglejmo morda na hitro, kako je to izgledalo. A se spomniš, ko so Evropa bako na duplici, ha, pare so v zraku, slišal se je ratatatata, kad ka je rako, gledu mejhne fatke, ja, mednarodne valute, vsak pozna mangu, pa, a veš, da je v Kamniku magija doma. Magija doma. Koga spopoznaš od tuki, tuki nisi doma. Jo. Pej traj od tuki, tuki, ti nisi od tuki. Boli me kurac, koga poznaš, ti nisi od tuki. Sjeda grao pa koma, babini nimaju doma. Babini stelaju puške, biku glic maš uške. Dori domo duše, da ti materijal po zraku. Pane da gadno, kad skos ti je gadno, kad si u lukno padu. Sjeti mu zel parijatu, sjeti mu zlihtu parijatu. Krohar je va mali bu parijatu, na ti se va platu. Sanja ti bak tu, sa znane se pr Hrvatu. Eno je pleme pa kampu, eno je pleme pa kampu. Popa bež, o Europi, popa se, o Europi, popa bež. Evo, takole muvam zraven na tele čudovite ritme. Ja, odlično, odlično tole, moram reči, tudi super ideja. V Kinu Šiška, čeprav je bil tale koronavirus in še zmera je in je ta situacija precej zanimiva, vam to ni vzelo ustvarjalnega duha in ste izvedli tale koncert, ki je potekal v bistvu v
petek, ne prejšnji? Ali... V torek. V torek, pardon. Primerno v torek. Primerno v torek. Kako, kako to, da ste se odločili za ta projekt in kako ste ga sploh lahko izvedli? Odločitev je bila v bistvu precej preprosta. Zdaj zato, da v končni fazi damo informacijo, da še obstajamo, da migamo in da pač načrtujemo programske vsebine, ne samo za prihodnje, za obdobje po sprostitvi ukrepov, ampak tudi neposredno pač v času, ko ljudje želijo tudi v tem koronskem obdobju, nismo šli takoj na prvo žogo, torej nismo takoj, ko so ukrepi bili sprejeti oziroma so takrat se pojavile želje oziroma je ogromno organizacij zaštartalo svojimi koncerti. Mi pa smo vseeno čakali priložnost, da idejo domislimo, namreč ne gre samo za spletni prenos koncerta, gre za interaktivni spletni prenos, kar pomeni, da smo tudi po zgledu nekih partnerskih festivalov oziroma pač nekih institucij, s katerimi sodelujemo oziroma imamo navezane mednarodne stike, prišli do ideje, da upeljamo interakcijo same publike, torej da v publiko prepeljamo virtualno v Ljubljano, v dvorano, se pričujem. Pa tudi v Ljubljano, ne? Pa tudi v Ljubljano. Damo nastopajočim vse malo občutka publike, če tudi to preko platforme Zoom, ki recimo za ta namen zelo dobrodošla. Istočasno pa predvajamo tudi na drugih kanalih, torej tako na YouTube-u kot tudi Facebook kanalu Kino Šiška. Tako da ideja je bila tudi to, da pač zberemo v sodelovanju tudi z organizacijami, ki nastopajočimi, ki v tem trenutku potrebujejo podporo gledalstva, potrebujejo tudi v končni fazi neposredno finančno podporo, kar jim tudi mi na ta način preko sistema donacij omogočamo. Predvsem pa, da jih pač pripeljemo notri in da ne gre za nek akustičen, opustošen koncert, ampak za polno tehnično opremljen, svetlobno, zvočno. Ja, kot smo videli v bistvu kot vse, drugače, ne samo vse. Brez publike v dvorani. Tako, razen s publiko na Razen s publiko na daljavo, kar je res čudovito, ne, po mojem, da v teh časih Zoom sploh ne vem, kako sploh deluje, ker toliko uporabnikov ima po mojem, da čudno, da se ni vse skupaj sesulo. Hvala Bogu. Kakšen pa je bil odziv na ta format korona koncertov? Izjemen. Izjemen. Že na začetku se je pokazalo in izkazalo, da je ta drugačen format interaktivnega spletnega koncerta absolutno dobrodošel. Tudi zelo dobrodošlo je bilo, da smo začeli koncert z skupino Meter, ki ima svoj pač ta following sledilstvo na spletnih oziroma na družbenih omrežjih, kar je definitivno pripomoglo k vidnosti projekta. Zdaj pa v bistvu nadaljujemo s polno paro naprej, tako že danes z sodelovanje z Radijem Študent pričenjamo z obeležitvijo njihovega 51. rojstnega dne, z sedbo Svojat in tako potem nadaljujemo vse do... In bo podoben format. Enak. V bistvu praktično enak format z temi krajšimi. Edino, kar se bo dejansko spremenilo, so zasedbe in pa tudi koliko bo publika bila vključena v samo interakcijo, kajti Meter so zelo dobrodošli za to, da se z njimi lahko pogovarja, medtem ko že neke ambientalne zvočne krajine, ki bodo recimo že risali še čez nekaj dni ali pa morda jazz cerkno tako naprej, pa ne potrebuje toliko interakcije, morda zgolj nekaj malega vmes. Tako da za enkrat odziv zelo, zelo pozitiven. Lično. In samo šibamo naprej. Ja, kaj pa, kako pa so se iz tujine odzvali na vaš, ta vaš izum, recimo, tuji partnerji pa to? Izum, težko rečemo, da, pač iz, da je to spatentiran, ja, izum, ampak za enkrat, kot smo dobili odzive, tudi bom rekel strani Live Europe, namreč Kino Šiška je vključena v evropsko mrežo glasbenih prizorišč, koncertnih prizorišč Live Europe, kjer smo to, torej znotraj te mreže, to so mednarodna prizorišča res velikih formatov, so blazno navdušeni nad samo idejo. Tudi oni se recimo srečujejo s podobnimi vprašanji, kaj in kako naprej, in to je ena izmed idej, kako bi se morda lahko dopolnjevalo, morda obstalo za nekaj časa, morda pa na neki točki tudi dopolnjevalo siceršno koncertno ponudbo. Je odlično, ne? Je le prineslo nekaj pozitivnega, mogoče tudi to obdobje, neke nove načine. Vsem lahko najdemo nekaj pozitivnega v resnici, ja, oziroma moramo iskati, da sploh ima vse skupaj smisel. Sicer pa pojdimo še na Kino Šiška na splošno, ne, letos ste nagrajenci. Tako je. Čestitke. Hvala. Pa mi povejte,
Kateri so ključni programski sklopi, ki so Kino Šiška naredili za pač ta kulturni prostor v Ljubljani? V prvi vrsti mislim, da je tukaj pač kombinacija večjih dejavnikov. Prvo je absolutna podpora mestne občine Ljubljana kot ustanoviteljice javnega zavoda, tudi podpora oddelka za kulturo oziroma ljudi, ki so prispevali oziroma pustili ekipi izbrane okrog direktorja Simona Karduma, da je uspešno in samostojno razvijala programske enote. Tukaj na tem mestu pač velja omeniti, da so bili to napori najrazličnejših članov in tudi preteklih članov kolektiva, ki so od začetka uspešno razvijali in vstopili, bodimo pošteni, leta 2009 v zelo neznan teren, oziroma so imeli priložnost, da so to uspešno zgodbo krojili po svoje, kar so s podporo, kot že omenjene, so ustanoviteljice in tudi absolutno občinstva in javnosti, tako slovenske kot mednarodne, to tudi uspeli. Zdaj, v zadnjih letih je verjetno so najvidnejše programske, poleg siceršnje koncertne ponudbe v prizoritvenih umetnosti, v vizualnega programa in intermedije, so najvidnejši festival Tinta, ki ga prirejamo v sodelovanju, festival Stripa Ljubljana, Jana Tinta, ki ga prirejamo v sodelovanju z drugimi partnerji, oziroma smo mi pridruženi partnerji. Potem odprtje galerije Dobra vaga v centru mesta je definitivno prinesel k vidnosti mlajših vizualnih umetnikov, ne zgolj za ta slovenski prostor, ampak je tudi v bistvu centralna pozicija odprla to možnost doprinosa oziroma promocije v turistom samim, ker tudi beležimo zelo dobre rezultate. Mednarodni festival sodobnega plesa, Kofestival, že dolga leta obstaja in ustraja na branjenju sodobnega plesa kot oblike umetnosti in promocije. Sodobni ples se ne da. Ne, in tudi prav, da se ne da. In pa najvidnejša znamka mednarodni pač festival in konferenca Ment Ljubljana, ki po vsako leto, pač zimska edicija festivala, ki prepelje več kot 300 glasbenih profesionalcev iz cele Evrope oziroma sveta v Slovenijo, v Ljubljano in Ljubljana v tistem času postane mrežišče najrazličnejših glasbenih industrij. Ja, odlično, fenomenalno, res imate bogat program iz različnih kulturnih sklopov, tako da želim vam uspešno delovanje še naprej. Še enkrat čestitke in gospod Avbar, hvala, ker ste prišli v studio in ste si vzeli čas. Hvala za vabilo in hvala za nagrado. Ja, mislim, nagrade nisem dala jaz, ampak prosim. Mi pa se od gosta tukaj na tem mestu poslavljamo in se bomo odpeljali in zapeljali v oglase, tako da se gledamo po njih.
In smo nazaj. Danes je tukaj v studiu Figovec ne samo čudovito sončno vreme, ampak tudi zelo pestro z gosti, kajti z mano je že naslednji gost iz še enega nagrajenca letos Mestne občine Ljubljana. Gre za zavod, javni zavod Cene Štupar, Center za izobraževanje Ljubljana, ki že 60 let vsem generacijam, ne glede na njihov status, omogoča, da se vključujejo v številne formalne in neformalne programe. Poslanstvo zavoda temelji na vključevanju najširšega kroga ljudi, vseh generacij v vseživljenjsko učenje, ki je s pomočjo strokovnjakov v spodbudnem okolju razvijajo sposobnosti in spretnosti za kakovostno življenje in delo. Res lepo poslanstvo in jaz imam to čast, da je tukaj z mano direktor javnega zavoda Cene Štupar, gospod Bojan Hajdinjak. Dobar dan. Lepo pozdravljeni. Lepo zdrav. Ja, ste zavod z bogato tradicijo, pa me zanima za začetek mogoče, kakšna je vloga vašega zavoda in kakšen je pomen izobraževanja odraslih? Jaz mislim, da je izobraževanje odraslih eno najpomembnejših področij v naši državi. Ne. Čeprav včasih se strani države občine nismo prepoznani tako, je bolj večji podarek mogoče na osnovno šolstvo, vrtčevsko in srednjo šolstvo, ampak dejansko, če pogledamo izzive, ki jih imajo vse države v Evropi ali pa na svetu, lahko rečemo, ker če pogledate, mediji so polni izraza umetna inteligenca, pametna mesta, automatizacija, informatizacija, se pravi zelo visoko leteče besede, na drugi strani pa ne vem, če si ljudje lahko duhajajo sam ta ritem, sam ta hiter razvoj tehnologije. Tako da samo področje se prehitih tehnologijo. Tako, tehnologija je zelo hitro napreduje, če pogledate nekaj, kar se je čas zgodilo v 50-ih letih, se zdaj lahko zgodi tudi že v 2 letih neki napredek. Ne. Definitivno bomo delali in živeli drugače, tako da tudi sama, bom rekel, tehnologija vstopa tudi same domove. Ne govorim samo za potrebe službe ali pa, bom rekel, tistega delovnega časa, ki ga preživimo v službi, ampak govorimo tudi doma. Se pogledamo, govorimo o pametnem stanovanju, pametni hladilniki, pametni telefoni. Pametno in moramo tudi mi potem postati bolj pametni in se izobraževati pri tako, vas. Tako da jaz mislim, da ko govorimo, da je vse življenjsko učenje, ni več neka kar neki, ampak se dejansko bomo se mogli vsi celotno življenje izobraževati, vlagati vase, ker nasprotno primeru nas lahko... Čas povozi ali pa ostanemo vzadaj. No? Če si pogledate, ta kriza zdaj, ki nas je kar naenkrat prisilila, da delamo v doma, da uporabljamo sodobno tehnologijo, marsikdo niso delale trgovine, niso delale banke oziroma v omejenem obsegu in smo morali znati uporabljati to tehnologijo, če smo sploh lahko si naročili nekaj za dom, da smo prišli do denarja in tako naprej. Tako da, jaz mislim, da vse življenjsko učenje, izobraževanje, da je eno najpomembnejših področij. No? Da pa je temu res tako, nam je tudi pokazala mednarodna raziskava PIAC, ki jo dela OECD, a ne, se pravi v vseh državah sveta, no, in je pokazala, da kar nekako 400 tisoč Slovencev nima teh osnovnih, razvitih osnovnih spretnosti, bralnih, matematičnih, informacijskih. A ne. Se pravi, na eni strani imamo kar 400 tisoč Slovencev, ki ne razume dobro, kar prebere, po drugi strani pa od njih zahtevamo, da sledijo vse te tehnologije in tem procesu dela. Ne. In je v bistvu zmeraj teže za njih, ker že v osnovi, ne? Tako. In to mislim, da večinoma ljudi, ki že vidi na samem delovnem mestu, kako se je spremenilo. En stroj, kako je deloval 10 let nazaj, ali pa zdaj, ko je nadgrajen za neko tehnologijo. Ne? In zato vse tudi vi poskrbite. Za kar skrbite že v bistvu 60 let, ne? 60. obletnico imate. Kako bi opisali razvoj tega vašega zavoda? Ja, gledajte, Ljudska univerza, Cena Štupar je kategoriziran kot Ljudska univerza. No, 60. Ljudska univerza smo v lanskem letu praznovali 60 let, 1,80. Celjska pa Mariborska bota čez 2 let, Ljudska univerza Celje in Ljudska univerza Maribor bota celo 100 let. Prehitevajo nas. Naslednje leto, ja, Štajerci so nas prehitevali. Dobar je. In prevošimo. Ampak važna je kvaliteta, ne samo tako, koliko časa tako, traje. Tako, ne. Vse mi zelo dobro sodelujemo, se povezujemo, si pomagamo. No. Ampak skratka imamo bogato zgodovino. No. Kaj je? Ljudska univerza smo se vsem tem času nekako preoblikovali v sodobna, informacijska, svetovalna, izobraževalna središča. No. Pred 60 leti smo bili bolj ustanovljeni za neke družbeno-politične zadeve. Ampak zanimivo, zdaj, ko smo praznovali
lansko leto 60 let, pa ko smo malo pogledali zgodovino, smo videli, da se določene zadeve ponavljajo. Ne? Če pogledate, pred 50-timi, 60-timi leti smo imeli neke šole za starše, zdaj imamo družinske centre. Ne? Imeli smo neke večgeneracijske dejavnosti, ki so se malo imenovali malo drugače, zdaj imamo večgeneracijske centre. No? Tako da takrat so se bolj učili, takrat so se začeli učiti tudi jezike, zdaj še zmeraj so jezike aktualni. No? Tako da, pravi, se samo drugače poimenuje in tako, drugače izvaja, ampak gre za iste. Tako, ampak bom rekel, potrebe 50-60 let nazaj so bile zelo podobne kot potrebe danes. Ne? Se posebno v tem družinskem življenju, socialnem stiku in tako naprej. Ne? Tako da, kot sem rekel, pred 60 leti so se začele bolj take, bom rekel, družbene politične zadeve, potem pa zelo hitro prišlo, a ne? Potreba po učenju jezikov v 90-ih letih, potreba po učenju računalništva, zelo v 90-ih letih je bilo zelo, bom rekel, popularno trženje, se pravi, šli smo v neki demokratični sistem, v neki, bom rekel, trženski gospodarski sistem, ker funkcionira malo drugače, kot je prej na socializmu. Navajni smo bili drugače, zelo drugače prej, je bil to težek preskok za nekatere. Tako, ja. Preskoka, ne, da v bistvu trženje je čist nekaj drugega, ko je neka svobodno tržno gospodarstvo, se ga treba naučiti. Rečemo, v 90-ih letih se je zopet pojavila potreba po kako odpirati podjetja, kako voditi podjetja, ne? Se pravi, nekaj druge, bom rekel, neka druga znanja, ki so se z leti seveda z razvojem se tudi pojavljajo neka potreba po novih znanjih. V bistvu sedaj, vaš zavod sledi tako, času, ne? Tako. Temu, kar se ponudi, kot, kar se pokaže kot potrebno v tistem času, potem vi ponudite tako, to tako. In to je glih prednost naše, bom rekel, cena, to super, je to prednost, da živi in diha z lokalnim okoljem. Poznamo lokalno okolje in ker nismo take veliki, se lahko znamo zelo hitro obrniti in začeti pripravljati programe, ki jih dejansko okolje potrebuje. No? Tako da, če pogledamo, da današnjo programsko, če lahko tako rečemo, programsko schemo cena, da štupar je dejansko odgovarja na vse potrebe nekega lokalnega okolja. Ne? Odlično. Ja, to pa res super novica, no, da se res tako hitro odzivate. In katere skupine ljudi, na primer, najbolj nagovarjate v teh časih? Zdaj, zmeram je bil cilj, zato se tudi imenujemo nekako ljudske, predelovske univerze, da je ljudske univerze, je, da nagovarjamo ranljive ciljne skupine. Ne? Se pravi, ciljne skupine, ki nekako se ne udeležujejo izobraževanj oziroma jih je treba nekje poiskati, pa jih spodbuditi, da pridejo, da se začnejo udeleževati izobraževanje. No, tako da imamo zelo veliko, bom rekel, starejše populacije, ne, se pravi 65+, vključujemo v različne aktivnosti, prostočasne aktivnosti, da se pravi, da nekako kvalitetno preživljajo prosti čas. Potem zelo veliko delamo s brezposelnimi, no, zdaj v teh zadnjih par letih je problem migrantov, da jih vključujemo, da jih opismenjujemo in tako naprej. Se pravi, več manj smo podarka na migranti, brezposelni, starejši in zaposleni 45+, manj izobraženi. No? To so, bom rekel, te, bom rekel, fokusne ciljne skupine, ki se fokusiramo, seveda pa delamo pa za vsemi. A ne? Ampak vse je fokus programe poizkušamo razvijati za te tako imenovane ranljive ciljne skupine. Oni najbolj potrebujejo pomoč in izobraževanje. Tako, tako. Je bilo pa vaš prejšnje leto za vas posebno, ker ste se preselili v nove prostore in kaj vam zdaj ti omogočajo? Tako, te novi prostori, moram reči, da po 60 letih smo izredno veseli novih prostorov, no, tako da bi se zahvalil tudi tako, ja, našemu županu, ki je presluhnil, pa vodi oddelka za predšolsko vzgojo, ki so nas podpirale pri vseh teh dejavnostih. No. Tako da moram reči, da novi prostori smo na Smrtinski 134A v celoti novi prostori, tako da učilnice je večje, zračnejše, no, tudi na novo smo noter naredili večgeneracijski center, tako veliko, velik prostor za druženje, potem imamo sodobno učno šolsko kuhinjo, potem imamo eno tako učilnico, kjer lahko starši po otroci se skupaj učijo, ne, se pravi, imamo en tak program Beremo in pišemo skupaj, kjer se starši učijo z otroci skupaj brati, poslušati, učiti, tako da imamo zelo dve sodobni računalniški učilnici, no, tako da skratka omogočajo precej več omogočajo razvoj, omogočajo, bom rekel, še tisto piko na i, ki nam je manjkala, da smo res lahko kvalitetni, prepoznavni in da dejansko upravljamo svoje poslanstvo na način, kot se spodobi. Kot se zagre. Tako. In tudi mislim, da je prav, da je Ljubljana, da ima en tak, bom rekel, sodobni izobraževalni center za odrasle, ki je lahko ponos v celi Sloveniji. Pa mislim, moram reči, da ceneš tu pri temu, da je tako. Mislim, da lahko rečemo, da smo ne samo v tem delu Slovenije, mislim, da lahko rečemo v tem delu Evrope, da smo en največjih centrov, no, ki opisujemo
kar preko 10,000 ljudi na leto. 10,000 ljudi na leto? V naše programe, no, v različne naše programe. No. Tako da je, tako po 700 na danih imamo noter, ne, pa vete, da je zelo pestro, zelo veselo, zelo dinamično, zelo razgibano. Ne. To je različne ciljne skupine, tako da tudi, bom rekel, krepimo to solidarnost, prepoznavnost, tako da na eni strani imamo ene migrante, pa upokojence, ki med sabo nekako sodelujejo, se spoznavajo. Aha, se pravi, imate tudi to povezovalni element. Tako, so kakšni dnevi, ki delajo skupaj, tako da ali oni mogoče razlagajo svojo kuhinjo, mislim, svojo hrano, svojo, bom rekel, pripravo jedi, pa naši pa našo pripravo jedi in se družijo skupaj. In na tak način, bom rekel, gre stran to, bom rekel, ta neprepoznavanje, ja, pa stigma, pa to, pa stigma, ja, pa to, da smo, da so pa si, bom rekel, ko so prišli od nekje drugi, tudi, bom rekel. Potem se najbrž tudi lažje učijo, ne, ko se počutijo tako, bolj sprejete tako, in tako, no. Delamo veliko to, glih namerno ne ločujemo teh skupin, ampak jih nekak, da se srečujejo, da se spoznavajo med sabo in s tem tudi krepimo to solidarnost, povezanost in razumevanje drug drugega, ne? Ja, super. Jaz mislim, da so tole čudovite besede, da zaključiva prvi del pogovora. Z nami bo gost ostal še v naslednjem bloku. Hvala vam za enkrat. Mi bomo pa šli zdajle v oglase in bomo videli, kaj bo imel gospod Hajdinjak povedati malce kasneje. Se gledamo. Takole, pa smo nazaj. Zdaj ste se gledali in družili z Mašo, ki se pogovarja seveda tudi z našim gostom, s katerim bomo kmalu nadaljevali. Mi pa bomo najprej skočili na vreme, ne? Namreč tukaj v centru Ljubljane, kar vidim, je zelo sončno, lepo in tudi toplo, če dalje bolj. Več nam bo pa povedal seveda Dominik. Ja, Dominik, pozdrav. Pozdravljen, Jure. Pozdrav, pozdrav. Ja, lep pozdrav v Figovec. Res je, tudi jaz lahko skozi tole okence v vratih gledam malce ven in res je sončno, tako da si predstavljam, da je tudi v studiu Figovec prijeten občutek. Ja, res je. Je kar toplo, zdaj nekako smo poskrbeli za to, da ni več toliko, kot je bilo prej. Tako, napoved za Slovenijo pa je takšna. Danes bo pretežno jasno, občasno bo na nebu nekaj koprenaste oblačnosti. Od sredine dneva do večera bo pihal jugozahodni veter. Najvišje temperature po Sloveniji bodo od 22 do 27 stopinj, v Ljubljani 25. S koprenastimi oblaki. Jutri bo po večini sončno, z občasno povečano precej gosto koprenasto oblačnostjo. Pihal bo jugozahodni veter, najnižje jutranje temperature pa bodo od 6 do 11 stopinj, najvišje dnevne od 22 do 26 stopinj.
še napoved za sosednje pokrajine. Prevladovalo bo sončno in toplo vreme, jutri popoldne pa bodo v Alpah severno od nas krajevne plohe. Kaj se obeta čez vikend oziroma za konec tedna? V nedeljo bo večinoma sončno, jugozahodnik se bo nekoliko okrepil. V ponedeljek se bo od zahoda pooblačilo. Dopoldne bo občasno deževalo na zahodu, popoldne se bodo padavine prehodno razširile tudi proti vzhodu, kjer jih bo malo. Jugozahodni veter se bo še okrepil, ob morju bo pihal jugo. Takole, upam, da je tudi ta moj dih razpihal kakšen oblak, ki se bo nemara pojavil nad nami, ampak seveda si vsi želimo prijetnega sončnega vremena. Ja, tako res imaš prav, prijetnega sončnega vremena. Zdaj, ko so tudi odprte terale, se usedemo na kakšno kavico in kaj podobnega ali pa kakšno osvežilno pijačo. Tako da jaz mislim, da zagotovo sonce je eno izmed želja nas vseh. Super, Dominik, hvala ti za vreme, pa se gledamo tudi še kasneje, ne? Prav, gledamo se. Gledamo se, tako. Ja, torej mi pa smo nazaj v studiju, torej z nami je gospod Bojan Hajdinjak iz javnega zavoda Cene Štupar. Lepo pozdravljeni še z moje strani. Ja, lepo pozdrav še enkrat. Tako, torej, vaš program, ne, torej je zelo obsežen in raznolik. Koliko sodelavcev ga ustvarja? Trenutno nas je 33 redno zaposlenih, no, in pomaga nam nekje še 150 občasnih učiteljev, ki pristopijo odvisno od programa, ki ga seveda poučujejo. No, tako da je rekel, kot sem že prej omenil, je kar pestro vsak dan, veliko se dogaja, praktično vse učilnice so zasedene, pa moram reči, da jih imamo preko 30 učilnic, tako da dejansko poteka pouk od jutra do večera. Pa ne v tem klasični obliki kot pouk, tisto frontalni pouk, ampak so različne delavnice, različna srečanja, ena na ena, druženje in tako naprej. Ne? Malo drugače, kot je, bom rekel, tisto pedagoško delo. Super, odlično. Ja, to je nekaj v bistvu svežine, lahko rečemo. Ne? Zdaj, recimo, večgeneracijski center. Kaj je to v bistvu oziroma kako deluje? Tako, zdaj že par let pri nas deluje večgeneracijski center Ljubljana. No? Namen tega centra je, da poizkušamo čim večjim ranljivim skupinam omogočati različne delavnice, druženje, medsebojno izmenjavo mnenj in tako naprej. Ne? Se pravi, to poteka na takšen način, da dnevno potekajo različne delavnice. Lahko govorimo, delavnice so različnega tipa. Od, bom rekel, prostočasnih, kjer pridajo, pa lahko samo kartajo tarok, različne igre s karto, kartami, šah in tako naprej. Potem imamo zelo veliko gibalnih aktivnosti, joge, telovadba, nordijska hoja. Potem imamo pa različne delavnice, finančno pismenost, kjer jih poizkušamo naučiti vse te, bom rekel, zagate, finančne zagate, ki nas dnevno obkrožajo. Potem veliko, bom rekel, za urjenje spomina za starejše. Potem imamo pa od ročnih spretnosti, pletenje, kvačkanje, izdelava različnih materialov in tako naprej. Ne? Ni da ni, no. Tako da praktično poteka, delavnice potekajo tekom dneva. Imamo tudi velik prostor za druženje, kjer lahko ljudje pridejo in če ne drugega samo poklepetajo s kakšnimi, popijajo kavico, pogledajo televizijo. Skratka, namen večgeneracijskega centra je, da ljudi spravimo izpred televizorja, iz doma v naše prostore, da se začnejo družiti, pogovarjati, sklepati oziroma te kontakte. To je namen, moram pa reči, da namenjen je pa različnim ciljnim skupinam, starejšim, mladim, migrantom, tako da različne ciljne skupine so dobrodošle. Ne? V bistvu neka skupna simbioza, ne? Ustvarjate tako, s tem. Tako. V bistvu vi imate tudi karierni center za mlade. Ne? Tako. To je v bistvu en tak pomemben del, lahko rečemo, vaše dejavnosti tudi. Tako. Mogoče samo večgeneracijski center, vse te aktivnosti so brezplačne, ne? So financirane za strani Evropskega socialnega sklada in ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve. Tako da vsi te programi še enkrat so brezplačni in se jih ljudje lahko udeležujejo. Samo ponudbo, brošuro, se vsak mesec naredi ena taka brošurca, ker so noter napisani vsi dogodki, jo pa lahko najdejo na spletni strani ali pa pridajo potiskano verzijo v naše prostore. Ne? Tako da ljudje zelo vabljeni, no? Tisti, ki so dopoldan, ne vejo, kaj bi počeli, pridite na naše delavnice. Mogoče samo še domenjam, da v večgeneracijskem centru potekajo tudi zelo veliko jezikovnih delavnice, prav jeziki,
od ruščine, angleščine, nemščine, italijanščine, ko je tisti, ki bi se želel tudi naučiti, bom rekel, kakšnega novega jezika, je tudi dobrodošel. Tudi sama ponudba je tudi objavljena na spletni strani. No? Super, evo, gledalke, gledalci, tudi, če ste slišali, torej le vabljeni, da se pridružite s tistim, torej, čemer bi se vi želeli. Tako da lahko pa nadaljujeva torej še s kariernim centrom. Ne? Tako, namen kariernega centra tukaj je tudi to, bom rekel, vse te aktivnosti kariernega centra so za mlade so brezplačne. No? Tukaj nam je pa ciljna skupina so mladi od 6. do 19. leta, starši pa strokovni delavci. Ne? Sam projekt je tudi financiran za Evropskega socialnega sklada in Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve. Zato še enkrat so vse zadeve brezplačne. Zdaj moram reči, da imam v okviru tega centra imam dve vrhunski sodelavki, ki zelo dobro poznata, bom rekel, to psihološko testiranje, vodenje karijere in tako naprej. Namen pa je, da se najprej, bom rekel, povabi mladega od 6. do 19. leta, ena na ena, pogovor, se ga malo stestira, poišče njegove dobre, bom rekel, lastnosti, dobre interese in se mu na tak način svetuje, v kam se vpisati, v srednjo šolo ali potem naprej na fakulteto. No? Da, super, zdaj, to je takrat januar, februar je ta naš karierni center izredno obiskan, ker glih so te vpisi v srednje šole in potem naprej na fakultete. No? Ja, tako da mislim, da smo vsi šli čez ta proces, da nismo vedeli, kam bi se opisali, na katero srednjo šolo, kje sem dober, kje bi se mu videli in potem pa ali ponavadi reči, pa kar na gimnazijo ali pa pejmo na ekonomsko šolo, mogoče si pa vrhunski mehanik, mogoče si pa tehnični tip. No? In to naše svetovalke to odkrijeta in potem se pogovorijo tako z starši, tako z, bom rekel, z temi dijaki, študenti ali pa kakorkoli imenuje. No. Istočasno pa delamo različne delavnice za strokovne delavce po šolah, no, ker jih poizkušamo seznanjati s temi zadnjimi, bom rekel, spoznani na vodenju same kariere. Uh-huh. In jasno, zelo veliko delamo na starših. Včasih je celo potrebno bolj na starših delati kot na otrocih. A ne? Ker otroci vijo po eni strani, kaj bi želeli, pa starši mogoče, pa trajiš vse na neko drugo šolo. Ne? Uh-huh. Tako da zelo tak, tudi zelo zanimiv, bom rekel, karierni center. Naredili smo tudi, bom rekel, samo da se že posneli smo 7 poklicov VR, tako da imajo različne, ko imamo te dogodke, ko organiziramo dogodke, lahko tudi, bom rekel, otroci s pomočjo VR spoznavajo poklice od kmeta, socialnega skrbovalca do v Luki Koper, tizga žerjavista, kaj dela, tako da mogoče malo na drugačen način spoznajo poklice, tako v njim prijazni tehnologiji VR. Ja, ja, ja. Potem imamo tudi portal, smo naredili, ker hočemo poenotati vse informacije, ki so na tem področju aktualne, da dobijo vse informacije na enem mestu. No. To je tudi ta portal, kar je karierni centra. No. Tako da bomo pa naredili tudi eno aplikacijo, tako da bo lahko tudi po telefonu dobivali vse te relevantne podatke, kar se tiče vodenja same kariere. No. Super, tako da tudi mislim, več tudi na naši spletni strani. Ogromno. Zdaj mogoče res gledalci, ne, ko ravno govorimo o tem, torej, res je ogromno ponudbe pri cene Štuper, lahko rečemo, ne? Pa za konec morda bi vi povabili gledalke, gledalce, kako odkrijajo vaše programe? Ja, najbolje je, najhitreje je, da nas spremljajo po socialnih omrežjih. Jasno, spletna stran je tista, ki nudi, bom rekel, vse informacije, ki so potrebne. No? Imamo mečkam probleme, kako se to zložiti skupaj, ker je toliko aktivnosti, toliko dejavnosti, ampak mislim, da gre. Drugače so pa vabljeni, naši prostori so odprti. Imamo tudi, bom rekel, svetovanje, tako za ranljive ciljne skupine, tako za zaposlene, kar pomeni, da lahko pridajo kadarkoli ali pa pokličajo in se najavijo in pridajo in dobijo neko strokovno pomoč. Svetovanje o šolskem sistemu, o karieri, kakšne podatke poiskati, kaj so to, ne vem, nacionalne poklicne kvalifikacije, zakaj ni treba iti v šolo sedeti, a ne spet 4 leta, ampak lahko preko nekega druge poti prideš tudi do nekega poklica, super, ali pa da se mogoče prekvalificiraš, dokvalificiraš in tako naprej. Vse to je tudi brezplačno, samo nam lahko napiše na info@cene-stupar.si, pogledajo spletno stran, pokličajo, se najavijo in je potem to najlažji, ker vsak od nas je, vsak posameznik je mečken drugačen in je najbolje, da se potem ponudba prilagaja tismo posamezniku oziroma željam, ki jih ima. Dejansko pa mislim, da ni zadeve, kar se tiče, bom rekel, vseživljenjskega učenja, da je pri nas
ne bi nekje poiskali ali pa mu pomagali. Ne? Super, evo, zdaj bom tako rekel, gledalke, gledalci, več sploh ne moram dodati. No, mislim, da je gospod Hajdinjak omenil vse. Res velika ponudba, tako da lepo vabljeni, da se seveda oglasite na njihove spletni strani in torej poiščete vam ustrezne vsebine, pa se seveda vključite v to veliko skupnost, ki smo jo prej imenovali. Vam bi se pa lepo zahvalil, no, za vaš čas. In pa vam želim vse uspešno še naprej, pa delajte tako dobro še naprej, kot ste. Tako, hvala za vabilo. Jaz bi se pa tudi zahvalil za 60 let. No. Jaz mislim, da imam fantastično ekipo, ekipa, ki diha za našim zavodom. In mislim, da je to, da kot ekipa, ki delamo, pripravljamo, razvijamo nove programe, to mislim, da je tudi razlog, da smo uspešni in mislim, da lahko s ponosom rečemo, da smo kar največji izobraževalci odraslih v Sloveniji. No. Super, evo, čestitke, no, ob tem pa, torej, gledalke, gledalci, nič bat, le pogledajte na njihovo spletno stran, kot sem že omenil, mi pa gremo zdaj v oglase in še enkrat hvala vam. Hvala za povabilo. Se gledamo.
Bližjimi. Zelena Ljubljana, a? E, ja sva, mi ja sva not, po mojem že. A sva not? Sva not? Ja, seveda sva noter, se sva vem. Noter ampak, sva noter sva. Noter sva, ampak sva tudi zelo noter v glasilu Ljubljana, ja. Ne? Ja, bereva glasilo Ljubljana. Ne? Ki je išlo, ne, zdaj maja, nova ja. Številka, ravno kar sva jo dobila. Ravno kar sva jo dobila. Ja, danes je v nabiralnik občank in občanov prispela nova številka, ne? Ja, torej tega glasila Ljubljana. Vedno prinaša praktično kopico zanimivih vsebin. Tako. Je pa z nami tudi urednik, ne? Glasila Ljubljana, ja. Ja, urednik Dr. Uroš Grivc. Tako, tako. Oziroma ni toliko z nama tukaj, kot je Stino na terenu. In hkrati z nama, ja. In hkrati z nama, ker ja, bodo tukaj, ja. Ja. Čisto res. Tako da sta že tamle, jo vidimo na sončku ja, in me zanima, pozdravljeni. Kaj lepega boste imela zapovedati o glasilu Ljubljana. Lepo pozdravljena oba. Ja, dobro jutro. Dobro jutro, ponovno se javljamo. Zdaj pa trenutno pod enim lepim drevesom. Sem tako, kot sta povedala z dr. Urošem Grilcem in bova malce govorila o glasilu Ljubljane. Velja, lep pozdrav. In aprilsko glasilo je bilo bolj posvečeno koronavirusu, kako v tem času... Kakšni so dobri nasveti, pa različni članki, čemu je pa posvečena majska? Res je, aprilska številka glasila Ljubljane je pravzaprav zaradi same situacije bila oblikovana kot nekakšen priročnik, kako preživeti v času epidemije. In seveda tudi danes živimo še ta čas, tako da je kar pomemben del vsebin prilagojen, prilagojen tem temam. Smo pa seveda vendarle v času, ko se javno življenje vrača, tako da smo seveda veliko pozornosti namenili temu. Bralci imajo na samem začetku nek cel pregled, kaj se je v tem zadnjem mesecu dogajalo v Ljubljani, od tega, da so se odprli tudi kakšni novi lepi kotički, kot je denimo Črnuški bajer, do tega, da smo seveda tudi imeli nekaj praznikov, do tega, da se počasi odpirajo vrtovi in seveda nismo mogli mimo tega, da je pravzaprav največja novica v zadnjem mesecu to, da lahko danes na nekem gostinskem vrtu spet popiješ kavo. Žal je to tako, takšno življenje je. Ja, mislim, sej, malo se bomo morali navaditi, ampak mislim, da se bo tudi to spet obrnilo. Ste pa tudi veliko posvetili časa se pravi in paraplegikom in brezdomcom in ljudem ne, v tem času. Poleg zelo pomembnega bloka, ki nastaja skupaj z Zdravstvenim domom Ljubljana in z UKC Ljubljana ter z NIJZ, poleg teh vsebin, ki so povezane z premagovanjem bolezni s preventivo, smo se posebej posvetili najbolj ranljivim skupinam v času pandemije. To pomeni starejšim, pomeni brezdomcem, paraplebikom in smo pravzaprav opisali, kako izgleda življenje v tem času za te ciljne skupine, ki seveda še posebej potrebujejo našo pomoč. Pomemben sklop, ki je povezan z obdobjem epidemije, pa je tudi razmislek, kako naprej. V tem smislu je, denimo, zelo zanimiv članek, ta cela zgodba, kako Tehnološki park Ljubljana na nek način oblikuje zelo močno raziskovalno jedro, ki poskuša razviti nov respirator, da bi bili tukaj lahko uspešni, samozadostni in v tem smislu so to take res lepe pobude, ki so nastale v času tem sicer zelo težkem času koronavirusa. Po drugi strani pa imamo tudi zanimive razmisleke naših mestnih štipendistov, tisti, ki se pravzaprav ukvarjajo ali z medicino, kemijo, farmacijo, na kakšen način se bo ta virus premagoval, kako se bo iskalo zdravilo in tako naprej. Tako da je zelo zanimivo, kako ta mlajša generacija v bistvu raziskovalcev gleda na te stvari in verjamem, da bo to za bralce seveda zelo zanimivo. Ja, ja, sigurno. Mislim, se to je zelo aktualna tema in vsi bi radi nekako vedeli, kakšna bo rešitev oziroma kakšno bo zdravilo. Ne? Ja, sigurno. Ja, super. Mislim, veliko enih zanimivih novih vsebin, pa tudi kar se tiče zdravstva ste veliko posvetili, ne? Ja, tudi... seveda, to je še veliko srednja tema, ampak zdaj, ko govorijo, vidim, da je seveda vendarle večina vsebin tako drugače povezana s časom, ki ga živimo. Ja, sicer ja. Bi bilo pravzaprav nerealno razmišljati o čemarkoli drugim, ampak ta zelo močna, pa simbolno močna poanta pa je sklop,
solidarnost. Namreč Ljubljana je mesto, ki je že nekajkrat v zgodovini dokazalo, kako zelo solidarno je v trenutkih, ko je treba stopiti skupaj. Ne gre to za naravne sreče, ne vem, kot je bil potres, ne gre tukaj za vojne, ne gre tukaj za za v bistvu nek tak kozmopolitski sprejem recimo beguncev v času balkanskih vojn, ali pa tudi recimo dejstvo, da je Ljubljana tudi mesto pribežališča za ogrožene pisatelje in del UNESCO-ve mreže mest literature. Ne? Vse to dokazuje, kako je Ljubljana solidarno mesto in tukaj imamo en res odličen članek našega zgodovinarja, Davida Petelina, ki je, se je skozi zgodovino, skozi to temo sprehodil in na nek način dal res celoviti pogled, kako je Ljubljana pravzaprav to svojo solidarnost gradila že od nekdaj. In tudi danes je seveda s to pozornostjo, kako premagovati in pomagati tistim najbolj ogroženim Ljubljana, tudi pač lahko rečemo res solidarno mesto. Tudi mladi potem precej razmišljajo o tem, kako pa pravzaprav so se vključevali v različne oblike podpore od Rdečega križa, do različnih društev, ki delujejo na terenu od Kraljev ulice in tako naprej, tudi njihovi razmisleki in motivi, zakaj pravzaprav so se priključili v teh časih prostovoljcev, so zelo navdihujoči in mislim, da za bralce zelo, zelo pomembni, nosijo neko sporočilo in tudi vse ostale motivirajo, vsak lahko nekaj v teh časih naredi dobro, za družbo in za ljudi okoli sebe. Pa se to je sigurno pomembno, ker tudi takrat se najbolj počutimo, ko lahko nekomu pomagamo, ko lahko nekaj damo. Res je, res je. Tukaj gre pravzaprav vedno za dajanje, ki ti seveda zelo veliko vrača. No, ampak seveda Ljubljani so pa zelo, zelo veliko dali tudi mestni nagrajenci. Jutri Ljubljana praznuje Dan Ljubljane. Tako je, In od jutri bomo seveda imeli dva nova časna meščana, zelo cenjena strokovnjaka. Jih imamo tudi v naslovnici, res je, dr. Gabi Čočinovič Vogrinčič in dr. Jožeta Mencingerja. Oba res ugledna meščana, ki smo ima posvetili portret, opravili z njima tudi tak pogovor na temo današnjega časa in jaz vam res priporočam, da pogledate, na kakšen način ona dva gledata ta čas, ki ga živimo, ker sta dala res zelo dragocene misli. In seveda cela kopica inštitucij, od nagrad mesta do plakat mesta, ki so pač na kratko opisane tiste ključne inštitucije in tisti ključni programi, ki so na nek način mestu v zadnjem letu prinesli neko dodano vrednost, nekaj novega, nekaj lepega, nekaj boljšega. Tako da smo veseli, da seveda smo jih lahko ujeli in da jih imamo v glasilu vse lepo zabeležile. Ja, se jaz tako malo čakam, da tole preberem, ker se mi res zdi, da še vseeno starejši ljudje imajo drugačen pogled na svet, kot kar imamo mogoče mi, a ne, in se lahko veliko naučimo od tega in hvala za vaš čas, hvala, ker ste tudi predstavili glasilo Ljubljane. Kot ste slišali, je to res, res zanimiva, mislim, zanimiva osebina, no? Tako, ker vse zajema, od zdravstva do mladih, do šibkih, mislim, šibkih, se pravi, teh ranljivih skupin. Ranljivih skupin, tako je, in med drugimi tudi dva nagrajenca. Jaz sem prepričan, da bo vsak od bralcev našel nekaj zanimivega v tem glasilu. Narejeno je dejansko zato, da vsak prebivalec mestne občine Ljubljana neko vsebino najde, ki ga zanima, ki ga angažira, ki ga na nek način spodbudi k razmisleku ali k dejanju ali pa mogoče samo kakšnemu dobremu izletu. Glasilo sicer dobiva vsako gospodinstvo, kar pomeni od danes naprej pa nekje do ponedeljka bo v vsakem nabiralniku v mestni občini Ljubljana glasilo na voljo za branje. No, čudovito. In jaz mislim, da lahko kar s tem stavkom zaključimo, ker smo povedali vse, da se da tukaj notri najti za vsakega nekaj in mogoče že kar med oglasi malce prelistamo, kaj je lepega notri. Tako da hvala še enkrat. Hvala za povabilo. Mi pa gremo v oglase. Se gledamo.
Kratek odih. Ja, jaz sem tukaj le v tem glasilu Ljubljana, recimo jaz sem imel ravno danes podžupana gospoda Aleša Čerina za gosta, ki je super gost, res je veliko stvari povedal, vidiš tudi, da njegovo srce živi za Ljubljano. Tudi tukaj v uvodni besedi glasila Ljubljane lahko, torej v uvodni besedi najdete nekaj lepega, kar je napisal. In ja, le odprite si, ko dobite torej v vaš nabiralnik. Ker je res, drugače pa danes je tudi mednarodni dan Rdečega križa in Rdečega polmeseca, vidim tukaj zdaj v glasilu. Ja, 8. maj je mednarodni dan Rdečega križa in tudi Rdečega polmeseca in oni v bistvu res tudi v času epidemije delujejo na več ravneh, ne? Zagotavljajo neposredno pomoč najbolj ogroženim, pa tudi imajo psihosocialno podporo, ne? Tako da tiste številke, ki smo jih prej omenjali, nekatere so tudi od Rdečega križa, tako da vse najboljše Rdeči križ ob mednarodnem dnevu. Ja, tako pa, da ne bova preveč o tem naglasilu. Ja, res je, torej mi smo se torej vrnili z oglasov, da še poveva za naše gledalke, gledalce, da imamo ključnik torej priljubljena in pa ključnik gledamo se oziroma hashtag, lahko rečemo. Hashtag. Tako da, če bolj imate kakšno sliko ali kaj podobnega, kakšen story morda za Instagram, le torej nas označite, pa morda se kakšna ta vsebina znajde v oddaji ali pa konec koncu tudi zato, da se malce povezujemo, družimo in tako naprej. Mi pa smo pa družila, ne? Ja, družila smo z Dominikom, ne? Ja. Pa drugim. Ja, seveda, z Dominikom se bo družila. Ne? Dominik nama bo povedal, kaj je aktualnega. Ja, kakšne so zadnje aktualne novice danes? Ja, evo, ravno sem opravljal tole svojo državljansko dolžnost. Aha. Torej, hashtagal sem, gledamo se, no. Odlično, hvala, Dominik. Takole, ja. Drugače pa, če gremo k aktualnim novicam, Finančna uprava Republike Slovenije bo danes že drugič od uveljavitve ukrepov za pomoč zaradi epidemije novega koronavirusa izplačala mesečni temeljni dohodek samozaposlenim, družbenikom, kmetom in verskim uslužbencem. Prejeli ga bodo tisti, ki so ustrezno izjavo vložili najpozneje do 30. aprila. Takole, če se malce premaknemo iz Slovenije pa širše, globalno, bi rekel takole, if you're going to San Francisco. Ja, v Zvezno državo Kalifornijo se bomo selili. Zvezna država Kalifornija je pa v tem času koronavirusne pandemije prišla nasproti brezdomcem. V zdravstvenem oddelku San Francisca so se odločili, da bodo brezdomce, ki so trenutno izolirani v hotelih, oskrbovali z alkoholom, izdelki iz konoplje, nikotinom in ostalimi substancami. Novice v resnici. Ja, vemo, da je med brezdomci ogromno uporabnikov takšnih vrst drog in tudi to je nek korak bliže človečnosti. No. Ja, res je, seveda vsak ima svoje navade, ne? In če poskrbimo za navade nekega človeka, ne glede na to, kaj to je, se mi zdi morda, je človeško, kot si ti omenil, ja. Takole, z moje strani je, kar se tiče aktualnega, to vse. Več bomo lahko slišali seveda v ponedeljek, ko se znova gledamo. Tako. Zaenkrat pa, oziroma do nadaljnega, to je dobrih slabe pol ure, gledamo se, no. Gledamo se, bomo že prej videli, ko bo pozdrav vseh voditeljev. Tako ja, da, res tako je, že, res je. Tudi to, ja. Tako da, srečno, Dominik, uživaj, se vidimo takrat. Ja, tako, ne? Dominik nam je povedal nekaj kratkih aktualnih novic oziroma tako, zelo zanimivih, informacij, zelo zanimivih, kot je vedno seveda zanimivo. Vse, kar je aktualno. Tako. Mi dva pa že nekako hitiva naprej. Ne? Aktualno je seveda to, da je tudi bil koronavirus in aktualno je tudi to, da je šport še vedno ena izmed povezovalnih postvari, seveda vseh ljudi. Ne? Danes bomo o tem tudi govorila. Ja, tako je. Čas je za vsakodnevnega obveznega športnega gosta. Tako. V Sloveniji je večina ekipnih športov zaradi pandemije koronavirusa predčasno končala svojo dejavnostjo, svojo sezono. Še vedno pa si državno prvenstvo torej želijo končati nogometaši. Kdaj se bo prvenstvo nadaljevalo? Če sploh bo, še ni znano. Zato pa je javni zavod Šport Ljubljana po sredinih omilitvah ukrepov že omogočil treninge nogometašom Olimpije in Brava.
Trenutno vodilna ekipa državnega prvenstva Olimpija bo svoj prvi trening imela danes ob 11. uri, se pravi, ko mi končamo, na Kodeljevem, kjer je tudi njen trener Safet Hadžić, ki ga imamo zdaj tukaj na Skype-u. Gospod Hadžić, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Tako, danes vas po skoraj dveh mesecih čaka prvi trening z igralci. Sicer bi s treningi lahko začeli že včeraj, ampak ste se odločili, da boste začeli danes. Kako to? Pa nekako nismo vedeli pravila še dokončno strani nogometne zveze. Bolje, da nismo nič razkirali, da se dobro pripravimo, tako da bomo veselo začeli danes s treningom. Odlično. Super, odlično. Zdaj, recimo, samo da začnete. Ja, tako, samo da začnete. Zdaj, v tem trenutku je seveda težko reči, koliko so sami nogometaši oziroma igralci pripravljeni, ampak domnevam, da seveda doma niso seveda samo počivali, ampak so stalno skrbeli tudi za svojo pripravljenost. Kaj bi rekli? Pa nekako smo jih kontrolirali, ampak v vsakem primeru ni to to. Drugače izmeri se dogaja, da nekateri igrači so bolj zauzeti kot drugi. V vsakem primeru pa je pomembno, da smo čim prej prišli na treninge in sigurno, da smo skupaj trenirali. Absolutno, se strinjam, res je. Ja, kako ste pa morda sami poskrbeli, da niste vi dobili kakšnega kilograma preveč? Ste se vi kaj v telesno udejstvovali? Seveda, vsak dan sem zjutraj imel prvo tek, potem še hojo eno uro. Odlično. Torej sem nekako kontroliral svoje kilograme. Super, evo, odlično. Super, je potrebno je, ne? Vsak mora poskrbeti tudi za sebe. Ja, časi. Seveda, ne? Zdaj, tako treneri kot igralci. Ja, ker v koroni pravijo, da se ljudje redijo, ne? Ampak seveda športniki delajo veliko na svoje telesni pripravljenosti. Zdaj tako, ne? Čeprav seveda boste danes začeli s treningi, ki pa seveda še ne bodo tisti pravi. Ne vemo pa, kakšna bo usoda torej državnega prvenstva, ne? Torej čaka vas, v katerem ste bili pa do prekinitve, torej do same situacije, s petimi točkami prednosti pred Celjem na prvem mestu. A morda veste, kakšni scenariji se tukaj lahko odvijajo? V prvem trenutku je bistvo, da smo začeli trenirati. Sigurno pričakujem, da v nekem času se bo začelo igrati. Je res, da smo neki prednosti, da imamo dober položaj, ne glede na ko se bo prvenstvo končalo. Jaz mislim, da se bo igralo in da pokažemo na terenu, imamo zasluženo točke razlike. Aha, odlično. Se pravi, bomo videli, ne, kako bo. Me pa zanima tudi, kako zdaj že, koliko časa bodo potrebovali v bistvu nogometaši, zdaj, da bodo prišli spet v svojo pravo formo, ker zdaj ni bilo teh rednih treningov. Pa pomembno je ena stvar, ker je dolga pauza bila, ne smemo začeti nekako močno. Enostavno se moramo prilagajati, da pride v neko trenažno formo, potem pa iskati optimalno formo za igranje, da čim prej se približamo nogometu, terenu in sami taktiki, da lahko na koncu začne zmagovati, da si maksimalno v zmagah, kar je nam cilj. Okay. Uh-huh. Ja, poglejte, super, no, zdaj, ampak nekako je tako, da če je, se mi zdi nejasna usoda nekega, torej državnega prvenstva, je po vsej verjetnosti tudi nejasna usoda vašega kluba. Predsednik gospod Milan Mandarić naj bi po koncu letošnje sezone dokončno zapustil Olimpijo. A se morda že ve njegov naslednik? Kakšen bo? Kdo bo? Pa mislim, da jaz v tem trenutku ne bi o tem govoril, ker je nehvaležno. Vjamem, da bi se postal. Kaka bo pa usoda, ne vemo. Vsekakor mi smo v tem trenutku zadovoljni z našim predsednikom in želimo, da ostane. Uh-huh. Bo pa seveda v vsakem primeru proračun kluba manjši, kar verjetno pomeni, da se boste morali osredotočiti tudi na svoj lastni mladinski kader. Je v njem dovolj kakovostnih igralcev, ki bi bili sposobni igrati na ravni, kot se za Olimpijo pričakuje?
Pa kar se tiče, mladih igralcev, mi imamo dosti talentiranih, je ogromno talentiranih, ampak problem je en, Olimpija veleklub, teži zmagam in ko se pritisk po zmagi, enostavno jih moraš pravilno usmeriti počasi taj v ekipo. To pomeni, da ne moreš na silo z mladimi, te kakor je pa potrebno iz čim več priključevati in jih navajati na velike tekme. Res je, velike tekme. Lahko rečemo, če povzamemo, da nas, torej, v Stožicah bomo še naprej gledali dober nogomet, ne? Torej prvoligaški nogomet. V vsakem primeru je potrebno še izboljšati igro in ljudem prikaza še lepši nogomet. Jaz upam, da bomo na tem delali in da boste gledali v Ljubljani še lepši nogomet, koliko je to dostaj. Super. Ja, odlično, hvala, želimo vam veliko sreče. Hvala za tale pogovor, da ste si vzeli čas. Upamo tudi, da boste kmalo lahko poveljevali svoji ekipi v boju za državnega prvaka in da boste spet prinesli v našo Ljubljano naslov, ne, ki ste ga že toliko krat. Tako da hvala in lepo se imejte. Srečno. Hvala vam. Tako, tole tako, ja, je bil trener Olimpije. Ja, mi smo pa nazaj, torej nogomet seveda veliko ima privržencev, ne, torej nogomet se res spremlja, ne samo v Sloveniji, tudi na splošno je to res en tak velik, lahko rečemo že skoraj fenomen, ne, res ja, nogomet je en izmed najbolj priljubljenih. Jaz sem recimo treniral nogomet, ne, tudi. Jure, ja. Ti si pom presenečen, bil si prostovoljni gasilec, ja. Treniral si nogomet. Ping-pong sem treniral. Ping-pong si treniral. Ja, ping-pong sem treniral. To boš malo naučil, ping-pong mi je pa zelo zanimivo. Ja, z veseljem, lej. Tako da ni, da ni, no. In zato vem, da nogomet je zelo priljubljen šport. In ja, res je, najbolj v bistvu. Skoraj. Po svetu skoraj. In zelo razširjen, ja. In tudi zelo povezovalen. Res je. Tako da, šport hvala povezuje. Za nogomet. Šport ja, povezuje, povezuje pa tudi kultura. Ja. In mogoče bi na tem mestu vseeno menila, da tudi mi imamo neko tako bolj kulturno nagradno igro, ki smo jo včeraj veliko omenjali, danes pa se bo zaključila, se pravi, na našem Facebook profilu Ljubljana TV lahko spremljate nagradno igro, kjer lahko zadenete v bistvu tale komplet treh super stripov, ki so zbirka Cankar v stripu, takole, da vam jih pokažem. Ob stoletnici Cankarjeve smrti so nastali in če odgovorite pravilno na vprašanje na Facebook strani naši, vprašanje se glasi, kdo je bil originalni ilustrator Hlapca Jerneje in njegove pravice, to je pač delo, ki ga je napisal Cankar, kdo ga je originalno ilustriral. In če odgovorite pravilno in če vas izžrebamo, boste dobili tale komplet treh stripov, tri nagrajence bomo imeli, se pa že danes zaključi nagradna igra, tako da pohitite. Ja, drži, torej, kot smo rekli, trije nagrajenci, torej, priključite se naši nagradni igri, priključite se tudi našim ključnikom priljubljena in pa gledamo tako. Se. In zdaj pa se z nami seveda spustite skupaj v oglase in se gledamo. Gledamo.
Pa smo nazaj, ja, takole. Spet se gledamo. Se gledamo, pam. In danes smo se gledali, v bistvu, oziroma Tina na terenu, se je gledala tudi z dr. Davidom Petelinom, ne? Ja, ki nam vedno pripravlja rubrike na današnji dan. In tudi midva imava še nekaj... Ja, imava še, seveda, z gledalkami in gledalci bova še delila par informacij, kaj se je zgodilo na današnji dan v Ljubljani. V Ljubljani, ja. Predvsem poudarek v Ljubljani. Ja, ja. Na današnji dan leta 1989 so predstavniki slovenskih opozicijskih gibanj na Kongresnem trgu v Ljubljani sprejeli Majniško deklaracijo, ki jo je na množičnem zborovanju v podporo četverici obsojenju v aferi JBTZ, Janša Boršner Tasič Zavrl, prebral pesnik Tone Pavček. Deklaracija je v treh točkah zahtevala življenje v suvereni državi slovenskega naroda, samostojno odločanje o povezavah z južnoslovanskimi in drugimi narodi v okviru prenovljene Evrope. V tretji točki pa so zapisali, da je glede na zgodovinske prizadevanja slovenskega naroda za politično samostojnost slovenska država lahko utemeljena le na spoštovanju človekovih pravic in svoboščin, demokraciji, ki vključuje politični pluralizem, družbeni ureditvi, ki bo zagotavljala duhovno in gmotno blaginjo v skladu z naravnimi danostmi in v skladu s človeškimi zmožnostmi državljanov Slovenije. Majniško deklaracijo so podpisali Društvo slovenskih pisateljev, Slovenska demokratična zveza, Slovenska kmečka zveza, Slovensko-krščansko socialno gibanje in Socialdemokratska zveza Slovenije. Se pravi veliko, veliko zvez in veliko društev in veliko vsega. Gre za pomemben dokument v procesu demokratizacije in osamosvajanja Slovenije. Tako sem se prebila čez. Ja, super, no, to je, se mi zdi, res en pomemben... Ja, pomemben... Majniška deklaracija. To ne Pavček je tam bral, zanimivo. Ja, zdaj morda, če pa gremo še malce bolj aktualno, oziroma pred kratkim nek dogodek, oziroma, ja, bi lahko rekli, torej leta 2007 na današnji dan je športno karijero nepričakovano končal v Ljubljani rojen smučarski skakalec Rok Benković. Se verjam, da ga tudi poznate, ne, skakal je seveda z odliko, z odličnimi rezultati. Torej, 19. februarja 2005 je v Oberstdorfu osvojil naslov svetovnega prvaka v skokih na srednji skakalnici in naslednji dan tudi tretje mesto na ekipni tekmi s Primožem Peterko, Juretom Bogatajem in Jernejem Damjanom. Bravo vsi! Ja, bravo, tako. In pa seveda, do leta 2007 je bil slovenski rekorder z 226 preskočenimi metri. Mislim, super, ne? Torej, gre za enega vrhunskega športnika, lahko rečemo, vrhunskega smučevskega skakavca. Tako da, Rok Benković, čestitke tudi seveda z naše strani. Ja, čestitke in meni je fascinantno. Meni so vsi ti skakalci smučarski v resnici fascinantni, kako se to sploh spustijo in da imajo ta pogum. A bo zdaj slučajno rekel, da si tudi treniral? Nisem treniral športnih skokov, ampak sem pa skakal s smučmi na enem plahanov lase, reče, blizu Rakitne je bilo v času neko tekmovanje, kjer si imel 45-metrsko skakalnico, mislim, da pa je bila ena manjša tudi. No, in tej manjši sem jaz skakal in sicer ne smučarskimi smučmi, ampak z navadnimi. In to je bilo kar zabavno, ne? Torej, ker je pa seveda toliko iz tem, da jaz recimo imam osnovno znanje smučanja ali še malo manj, v skakanju pa seveda niti malo. In jaz sem na treningih vedno padal, ko sem se pripravljal na to tekmovanje. Na tekmovanju sem pa skočil in dosegel drugo mesto. Bravo, Jure, pa to je neverjetno. Sploh ne vem kako. Vsak dan izvem nekaj novega o tebi in vedno se navezuje na nekaj. To je neverjetno. Kaj vse si ti že počel? Pa tako mlad si, kaj še lepo? Kaj še lepo? No, kaj vse pa počnejo tudi preostala sovoditelja? Zdaj me pa tudi zanima, ker se bomo vklopili vsi štirje. Ja. To je ta čas v dnevu. Ja. Seveda, Tina je ta, ki ponavadi dela vedno stoje, ne? Aha, zdaj pa bere glasilo Ljubljane. Glasilo Ljubljana. Lep pozdrav obema. Res je. Lep pozdrav. Mogoče se lahko... Isto berem zelo zanimiv del. Ja? Ljubljanskega glasila. Kako naredimo oziroma preprečimo širjenje tigrastega komarja? Ja, to pa... Pasti za komarje. To pa... A res, past za komarje? Ja, naj bodo te pasti, ker komarjev pa res ne morem. Mislim, jaz sem drugač ljubiteljica živali, samo komari pa... Pa se to je logično, da daš pas za komarja, ni tako. Ne vem, ja, ne, da narediš sam pas za komarje. A ja, da ga narediš sam, to pa je drugo. Ne, tist, ko daš na okno,
Ja, ja, aha, ja. Aha, aha, to pa je recimo super. Repelent super. Proti komarjem. Ja, pa glasili Ljubljana, to pa recimo občanke, občanici, kar naj pogledajo, ne, kako ja. Se to naredi. Zdaj bodo komarji začeli. Ja, sigurno. Ja, ja, ja. Prihaja čas komarjev! Ja. To, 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 to! In prihaja čas voditeljev Ljubljana. In lahko si najdejo tukaj... Ja. Ja, Tina, v redu je. Drugače, jutri bo dan Ljubljane. Pa sem mislila, če se mogoče uspemo spomniti, veliko pesmi obstaja, ki slavijo Ljubljano. Ne? Ja. Če se uspemo spomniti neke, nekatere izmed teh pesmi. Mm, hej, hoj, Ljubljančanke. Hej, hej, Ljubljančanke. Oh, ja. Ja, hej, hoj. Ja. To je res. So šla na malo teraso. So šla na malo teraso. Oh, jaz poznam bolj punkerske. Ja. In sicer od benda Racija. Ljubljana ostala bo... No, ne bo ostala sama, definitivno. Pri 300 tisoč ljudeh ne bo ostala sama. Ja, pa res je ogromno pesmi, pa tista od Eve Črne. Ljubljana je spet polepšana. Pa tudi svoje četrtne skupnosti imajo svojo pesem, ne? Je v Šiški še kaj odprtega. Kaj odprtega. Jo, nikog dobro. Bela Ljubljana, nikdar ni zaspana. Ogromno je tega. Ja, pa to same, same mislim, pa to pa še zihar je, zihar je še kakšna čega. Ovo je jedna priča o dečku Saviča. A ta je pa tvoja, ali to si si zdaj izmislil, ali tudi obstaja? Preblisk. Preblisk. V Ljubljano, v Ljubljano, v Ljubljano gremo mi. Tebe Ljubljana voditelji, tebe Ljubljana voditelji. Ja, no, mislim, to je noro, ne? Pa imamo še kaj, ne vem. Hodim po ljubljanskih ulicah, la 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 la, češ v Štarski mor. Ogromno je tega. Sam pam, to je, ne? Čakaj, pa še je, ne? Še, zakaj je še kakšno? Ti naveš še ti kakšno? Ja, joj, v bistvu, toliko vas poslušam, da mi možgani sploh ne delajo, da bi razmislila še o kakšni pesmi. Res, ko vse, ki jih poznam, ste že povedali, da bi se pa še kakšno spomnila, pa ne gre mi zdaj. Mogoče bi morali pa narediti himno Ljubljanemi. Ja, mogoče pa lahko eno tako odo. Himno Ljubljani, katera pesem bi lahko bila himna ali pa če jo mi naredimo? Mogoče nekaj o zelenem zmaju, mogoče? O, nekaj o zelenem zmaju. Mene je prvo padal na pamet, danes je moj dan. Danes je dan Ljubljane. Drugače pa danes tudi svetovni dan Oslov. To, ja, ja to sem prej omenila, tako da si lahko osle kažemo. No, Dominik, ampak... Ne, hecam se. Ja, drugače, osle si lahko kažemo, ja, sej to, ne. Sami sebi. Ja, v bistvu, če svetovni dan oslov, je tudi svetovni dan vseh tistih, ki so že kdaj šli na led. To je pa skoraj vsak. Ja. Tako da vsi praznujemo danes v resnici. Ja, ampak samo enkrat, ne? Dvakrat osel ne gre na led, ne? Ne, je pa osel zelo trpežna žival. Ne? Ne smemo pozabiti, da kljub svoji, recimo temu trmi, ki naj bi se ga pregovorno držala, je to zelo vzdržljiva in ubogljiva žival. In prenese marsikaj. Ja, res je. Tudi dobesedno prenese marsikaj. Ker niso tako veliki, pa včasih jahajo na njih ljudje, ki so kar močni. No? Tako ja, da... velika bremena v bistvu nesejo. Ne? Lepo. Ja, ja. Ja. Tako da, ja, a kdo od vas že kdaj bil v stiku z oslom, mislim, tako, je imel opcijo, ga veš, kaj prvatno greš na konja, ali pa tako. A res? Ja. Jaz sem ga božala in hranila. Oh, wow. Dvakrat. So pa tudi zelo pametni. Enkrat v Ameriki, ja, ful, pa ta je bil res lep, ker je imel taka ogromna, ogromna ušesa, pa tak dolg nosek. Jo, ful je bil lep. Boško, boško. Ja. Jo, jaz sem imel v bistvu zelo konkretno situacijo te prikaza njegove trme, ko smo letovali z družino na enemu izmed hrvaških otokov. Ne spomnim se točno na katerem, zdi se mi, da je bil Hvar. Mi smo z avtomobilom šli praktično iz enega konca otoka na drugi konec in sredi ceste nas kar naenkrat pričaka osel. In ni želel iti ne levo, ne desno. Tako da smo morali z avtomobilom dejansko ga obiti, iti malo po, ne po cesti, torej po divjini. Ampak ja, na noben način se ni hotel umakniti. Osel iti se osel. Slišala sem...
Najprej sem slišal, da si rekel, da smo ga mogli ubiti in sem tako... Ajoj! Ampak okej, okay. Ne, vse je okej. Okay. To bi mogoče z Binetom Volčičom šlo, ampak bi ga potem celega pojedla, no, tako kot mislim, pravi. Da ne. Ja. Kaj se naredi ena črka, ne? Od ena črka... obiti do ubiti, ja. Pa takšna razlika v resnici. Ja, ja, včasih ta nesporazumi so tudi zelo zabavni, no, ko včasih tudi, slišiš. Ja, ja, in tudi je razlika, če... obideš oglase ali pa če odideš v oglase, ne? Ker če jih obideš, pomeni, da greš mimo njih in ne greš v njih. Če pa odideš v oglase, pa greš v njih, ne? Kaj ti preberem misli? A slučajno napoveduješ, da se bomo počasi poslovili? Ja, ne, da vidi, kako ti je to uspelo. Ne vem. Vedeževalec oglasov, ne samo vremena. Veš kaj, Luna je pa tako višje sile. Luna si je kladbo bije, mi pa v oglase hitimo. Ja. Ni bila rima, je bilo pa lepo. Ja, res je, se gledamo. Se gledamo. Gledamo. Takole, pa smo nazaj, danes je 8. maj. Tako, ja. Dobar vibe. Ja, zdaj sem imel toliko velik časa, da sem to res da dolgo rimo se stavil. In tole so v bistvu bili zadnji oglasi in tole je zadnji blok naše vdaje. Tako da počasi se bomo poslovili, ampak ne še takoj. Ja. Najprej moramo še izvedeti, kaj je s prometom in vremenom, da bomo znali preživeti preostanek dneva. Ne? Ja, drži, naj bo naš Dominik tudi rešitelj, torej nas, ne, ker bomo izvedeli, kaj je in kaj bo, ja. Tako. Tako. V prometu tako. In vremenu. Kaj je, kaj bo, Dominik nam povedal bo. Ja, en lep pozdrav še enkrat v studio, v bistvu še zadnjič v studio Figovec. Ja, v bistvu bom ponovil nekaj informacij že od prej. Situacija se bistveno ni spremenila, zaradi del bo do 11. maja 2020 za ves promet zaprta Masarykova cesta na odseku med Resljevo in Metelkovo ulico. Obvoz bo potekal po Vilharjevi cesti. Vse udeležence v prometu prosimo za razumevanje in upoštevanje prometne signalizacije. Celovite informacije o mobilnosti in zaporah cest v Ljubljani lahko spremljate na našem portalu aktualnih prometnih informacij
prom.info. Zdaj pa se zapeljimo še malce po Sloveniji. Na Dolenjski avtocesti pred mejnim prehodom Obrežje je zastoj tovornih vozil proti Hrvaški dolg 2 km. Vozila pa so na odstavnem pasu. Čakalna doba je na mejnem prehodu Obrežje za tovorna vozila pri izstopu. Predvidene zapore po državi oziroma čez vikend. V nedeljo bo zaprta med Ajdovščino in razcepom Nanos od 5. do 21. ure proti Ljubljani in proti Kopru. Bo zapora. Predvidoma v soboto in nedeljo bo na Gorenjski avtocesti med priključkom Vodice in predorom Karavanke potekalo sferično snemanje vozišča. Promet bo upočasnjen, občasno bodo možni tudi krajši zastoji. Takole. Sferično snemanje, ja, to pomeni najbrž neko, da bodo dali stran, ne? Najbrž cestišče, ne da ga bodo snemali. A ja, jaz sem pa pomislil, da ga bodo snemali, ja. Ne, ne, kot snamemo dol, ne domnevam, a ne, ali kaj drugega mišljeno. Točno to, Jure. Jaz sem res mislil, da ga bodo iz neke sfere ga bodo snemali. Tako, tako snemamo cestišče, asfalt, wow. To počnemo novinari, ne pa delavci na cesti. Ja. Hvala za informacije, da sem izvedela nekaj novega, jaz bi dejansko mislila, da je to neko snemanje. Ja, ja, zdaj pa še na vreme, ki ga tudi najbrž snema kdo, no, ampak... Vremensko sliko. Takole, ja. Danes bo, kot sta že ugotovila, pretežno jasno. Občasno bo na nebu nekaj koprenaste oblačnosti. Od sredine dneva do večera bo pihal jugozahodni veter. Najvišje dnevne temperature bodo od 22 do 27 stopinj. V Ljubljani 25. Jutri bo po večini sončno, z občasno povečano precej gosto koprenasto oblačnostjo, pihal bo jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 6 do 11, najvišje dnevne od 22 do 26 stopinj Celzija. Naša napoved za sosednje pokrajine. Prevladovalo bo sončno in toplo vreme, jutri popoldne pa bodo v Alpah severno od nas krajevne plohe. Kaj se nam obeta v naslednjih dneh? V nedeljo bo večinoma sončno, jugozahodnik se bo nekoliko okrepil. V ponedeljek se bo od zahoda pooblačilo. Dopoldne bo občasno deževalo na zahodu, popoldne se bodo padavine predhodno razširile tudi proti vzhodu, kjer jih bo malo. Jugozahodni veter se bo še okrepil, ob morju pa bo pihal jugo. Tako da vsi izletniki, ki se slučajno odpravljate na kakšen sprehod ob morju, le imejte vetrovko s sabo. Zakaj si mi to šele zdaj povedal? Poglej to. Poglej, mislim, da imaš čisto dovolj časa, da Jure se je že v ponedeljku. Mi je že frizuro ne moram verjeti. No, ampak sem pa šel na veter utrgat rožico, ki jo bom dal, seveda naši sovoditeljici Maši, izvoli. Ja, tako, a ja, pa si moram popraviti frizuro. Tako. Diši po steklu. Ja, veš kako je, tudi steklo ima svoj von. Vidva se že, vidim, bi lahko rekli, kurita v studiu, je že toplo? Nekako sva poskrbela za to, da ni več toliko, kot bi lahko bilo. Ja, tako. Sva se tudi uhlajeva sproti, da ne bova pregrela. Ja. A ima ta kakšne super moči mogoče? Ja, vedno, vedno. Tako kot imaš ti super moči vedeževanja vremena, ima vam ja super moči samo ohladitve. Samo ohladitve in tudi imamo moč, super moč, da živiva v prihodnosti vremena, zato je tudi Jure tu odpihnilo pričesko, čeprav... Še nisma zunaj in v ponedeljku, ko bo res slabo vreme, očitno. Zelo temačen zgleda in srhljiv ponedeljek. Takole, to je z moje strani za danes in za ta teden vse. Gledamo se, drage gledalke, dragi gledalci, naslednji teden. Z vama pa tudi, oziroma še danes mogoče na kakšni pijači. Drži, drži. Ja, Dominik, ja. Velja, hvala ti za tvoj čas in vse informacije in število besed, ki si jih izgovoril. Ja, se gledamo, ne? Se gledamo. In poslušamo tvoje besede še naslednji teden. Tako, gledamo se. Lep pozdrav. Pozdrav. Čau. Tako, evo, Dominik, ja, no, lej, jaz sem ti rekel, ne, nekako rožico se ti podarim. Druženja danes počasi, seveda gremo proti koncu, a ne?
Lahko malce povzameva, kaj vse smo se pogovarjali. Takole, to je v bistvu, je, samo da ti povem, avtohtona roža, ki raste samo na enem mestu in je samo tam dobiš. Ampak to bova več kasneje rekla. Morda zdaj predno, mislim, da malce seveda povzameva, kot smo rekli, današnji dan. Torej, pogovarjali smo se o Ljubljani. O Ljubljani, ja, tako, o dnevu Ljubljane, ki nas čaka jutri, a ne? Torej, danes je 8. maj, jutri pa 9. Kjer, dan zmage in dan Ljubljane in imela sva v bistvu zelo veliko zanimivih gostov. Imela sva podžupana mestne občine Ljubljana, direktorja centra javnega zavoda Cene Štupar, potem iz Kina Šiške, Rok Avbar, Tina je imela zanimive goste na terenu, dr. Davida Petelina in dr. Uroša Grilca. Ona se je s samimi doktori danes pogovarjala. Ja. Danes je bila na doktorjih. Ne, so pa recimo to ljudje seveda, ki s svojim velikim znanjem nam tudi pomagajo. A ne, torej, recimo, tega, ki si omenila, nam pripravlja na današnji dan. A ne? Ja, tako. Pomagajo nam in pomagajo Ljubljani, da je to čudovito mesto, kot ga poznamo in kot, v katerem se želimo živeti. Ja. In v katerem želimo delati oddaje. Tako da tisti, ki ste, seveda prej s podžupanom sem se tudi pogovarjal, tisti, ki ste res predani tej tradiciji, torej pod spomina in tovarištva, lepo dajte se na to pot, seveda varna razdalja, ne gre za druženje, tudi sami se sprehodite, tisti, ki vas res pritegne tole vreme, ki je tudi Dominik rekel, da ga še izkoristite. Do ponedeljka. Ja, do ponedeljka. Drugače pa mogoče, kakšno šalo še povem. Aj, še šalo mi boš podaril poleg cipice. Ja, poglej. Joj, čisto sem urošca. Dve stvari v življenju sta mi dobro izpadli. Aha. Zobje in lasje. A to je bilo potem, ti spiš vetra, ti je tudi nekaj las odpihnil, očitno. Ja. Pa še ena, evo, ko smo že pri šolanu nadaljavo, ne, smo se tudi pogovarjali, evo. Kako danes gleda šola na splošno? Torej, 5x5 je 25. Domača naloga, 4x10 je 40. Potem pa pridemo v šolo in imamo kontrolno nalogo z vprašanjem. Avto ima 4 gume, 2 zeleni in 2 rumeni. Koliko stane pakeče gumijev, če ima medved 2 nogi? Točno tako sem jaz razumela besedine naloge, ko sem bila še jaz v šoli in imela matematiko, ker sem ali samo gledala. Ali če te kača biti obraz. Ja, in sem bila samo, kaj? Ja. Ne razumem, kaj želite od mene. To, nekako tako dobro povzeto v tej šali. Hvala. Zdaj pa mogoče, da poveva, mi pa bomo poskrbeli, da bodo naše informacije pa vam seveda jasne. A ne? Ja, in da bodo... upajmo, da so. Če pa slučajno vam kaj ni jasno in bi radi kaj pokomentirali, pa seveda ključnik oziroma hashtag priljubljena, hashtag gledamo se in bomo se tam, lahko tam poveste, če imate kako pripombo, če bi kaj pohvalili, tudi kaj pokritizirali, zakaj pa ne, tudi kritike potrebujemo, da bomo boljši in da se bomo lahko gledali čim dlje časa in v čim večjem številu, a ne? Točno tako. Zdaj pa nekako lahko rečem, hvala za današnji čas, ki ste ga preživeli z nami, midva sva zelo uživala z vami. Ja, in gledalke, gledalci tudi. Spremljate nas še naprej torej na YouTube, nas lahko spremljate na Facebooku, Instagramu in pa tudi preko televizijskega programa, torej pri različnih operaterjih na drugem programskem mestu. Poiščite nas in se seveda gledamo od ponedeljka do petka, ne, med 8 in 11 uro. Tako da, ja, nasvidenje do ponedeljka. Ne? Točno tako. Hvala se gledamo. Se gledamo.